Ok, to je en tak nastavek, ne. Bear with me, bom prišel. sej. Jaz imam toliko stari municije pol, da bom odletel na Luno, stari. Ne boste nič drugega, voda je v redu. Ne, a boš kaj za jaz ponudil? Še narezek ali pa kaj? Narezek. Kak je salamce? Malo salamce, ja? Kaj v unih dolencih. Ja. A si bil? Pa si jedel? Sam. A ja, dobro, si prišel lačen. Se bi tle tudi jedel. Ja, če bi bilo Če bi bilo kaj. Ja, sem ni. Enkrat smo nekaj imeli. Aha, Tink smo enkrat. Bole smo nekaj jedli. Od Tinka, ja, že Zdaj pa tako ne leto več. dve nazaj. Takrat, ko smo bili še tako hot, Ko smo lahko še jedli. ko smo lahko jedli na drug račun. A ja, zastonj je bilo. Ja. Sponzorsko smo dobili. Pa neke kreme si ti nam prinesel, To pa sem neke že zobne pozabil. paste. Pa res, Ja. pozabil. Zdaj pa nič. Ja, čas smo dobivali stvari, lej. Ja, hint. Ne, še jaz dobivam stvari. Ja, ti še. Kako sta fanta? Ej, škoda, ker gledalci ne bodo mogli videti na tem črno-belem posnetku, koliko barve ima Andrej Škraba. Andrej Škraba. Malo bolj temen bo. A se bo to videlo? Ja, veš, kaj je, vse je temno pa svetlo še vedno zaznane. Ja. Ampak ja, si kar tak... Dobro zgleda, ne? Uh-huh. Tako zgleda, da se ima dobro v lifeu. Ti si pa čez bil. Ja, Sem se res, izgleda. ali čez bil. Ja, sploh proti Bled. vama. Si v redu? Pa se zelo... Ti je slabo, si lačen. Ej, v redu, ja, super, proti vama, pa ne vem. Ja, There are levels tudi shit. Kaj smo zdaj imeli? Ful časa nazaj. Ja, eno mes bi mogel snemat, ne pa... Aha, pa je se odpadel. Ja, lovilo. Ja, fanti Midva so smo busy. bila na potovanju, ti si bil na potovanju. Ja. Fuck. Kje sploh začeti? Ne vem. Doma, dajmo doma začeti in pol... A ja, najprej, kar se je včeraj zgodilo, pa pol nazaj. Ne, začnimo doma, na začetni destinaciji. Tako. In, Kaj pa časovno, kje začnemo? ne, a hočeš kaj povedati, kaj je noga doma? Ne, sam Okay. da umestimo fizično, geografsko. Aha, okay. Ampak začel. Ne, vidva sta bila najprej, Aha, tako moramo iti. kronološko. Okay. Kronološko. Ja, kaj te zanima? Kje sta bila? Vprašaj. Kje sta bila? Kaj sta počela? To je pa zdaj že nekaj časa. nazaj. Krožili so neki storiji, ki mislim, so bili res fenomenalni. Kako pa si ti jih videl, če nimaš Instagrama? dobro vprašanje. Nekaj si objavil tudi na ta story od Messengerja. To sem videl, ja. Dobro si se ven zdaj. Ja. Ne veš, da me ne moš kar tako. Ja, to so bili vajni storiji. Ja, ne vem, za tebe zanima to. Meni je bil najboljši 3500 metrov in pogled na gore. Ti pa ležiš v nekem travniku, Ja, počivam, počivaš. ker je bilo zelo naporno. To je bila slika na gore, v bistvu Kazahstan pa Kitajska. Ampak tista točka, kjer si bil, ti je bila 3000 metrov visok. Največ smo bili na 3450. Ker tako trava še, pa tako ni. Ja, tam ni bilo snega. 3450 smo bili, jaz sem pa napisal 3500, ne? Tako da sem se malo... Ja, za 50 Ja. metrov. Masi. A? Tam smo neko jamo najdel Aha. gor in smo zakurali nek ogenj za foro. Pol se je en zgubil od naše ekipe in smo ga videli spodaj, koliko, mogoče kilometer stran, Ja, ful dač. ki je furil v drugo smer od nas. In se mi deremo in nas ne Ja, slišimo. valjda. In pa je en ta šel za njim. Kaj mi smo tudi walkie-talkie. Vsak je imel walkie-talkie gor, da smo mes lahko komunicirali. Se mogoče damo malo konteksta, ne? Kaj je to, kje smo bili, pa Ja. zakaj mogoče Lahjani začne, ki je bil... Pobudnik. Ne hočem za reči, organizator sem ni bil, ampak najbližje. No. On je komuniciral z organizatorjem. Se pravi, če njega ne bi bilo, se to ne bi zgodilo. Če nobenega od nas ne bi bilo, Ne, se ampak verjetno tako- to ne bi zgodilo. Ja. Če enega od nas ne bi bilo drugače. Tako. Se to, skoro rečeš to, ne bi bilo tako. Okay.
Ja. Tudi če tebe ne bi bilo, kljub temu, da nisi šel zraven, bi bilo to drugače. Ja. Zato, ker veš, ti si živel v nas, a ne? Mi smo bili tam, sigurno smo drugačni, zato, ker te poznamo. In bi bil drugačen trip, ne? No, da. Ti sploh ne rabiš iti zraven, pa vplivaš. Vplivaš na naše potovanja. Zanimivo. Zelo metafizično smo začeli. Mogoče bi mogel dati disclaimer na začetku, da je to pogovorno-zabavna oddaja. In da ni? Mislim, ker ljudje očitno mislijo, da je to nek, ne vem, znanstveni program. To pa ne vem, če so kdaj misli. Mislim, gledam to, kaj komentirajo. Aha. A pa veš, kaj sem razmišljal, da bi mogel imeti tako, veš, kaj na teh reklamah za zdravila na televiziji, ki pa na koncu zdrdra neki. Ja. Če vas ta oddaja preveč razburi, se posvetujte zdravnikom ali farmacevtom. Ja, sem to malo ne bo pomagal. Ampak ti se z njimi kar komuniciraš, ne? Ja, sem se našimi komentatorji. Kako pa to razmišljaš okoli tega, da mi malo pove? Čakaj, ti smo naš komentarje in si šel odgovarjati. Ne, meni je ful smešno to na internetu, veš, folk ko napiše, da se ne bom konkretno spomnil, ampak škraba je glup. Škraba je omejeno, ne pa res omejen. Okay. Imajo spod tako, razloži malce več. Da se lahko popravim, da se lahko izboljšam. Pa se pa začne, se mora potruditi, eni pa pol odnehajo. Ne? In ti se spustiš pa, imate kdaj debato? Mal kaj odgovarja. A res? Ok, moram pogledati. Pa je konstruktivno, kdaj se ti zdi pol tako na koncu, ok, zdaj se malo boljš počutim, ker sem z njim imel interakcijo. Ali je tako... Mal trolaš? Skor nikoli, ne mal... Skor nikoli? Ja, težko je tako ta internetna kultura za anonimnostjo, ne, je tako zelo... Ne moreš... Marsikdo si kaj upa reči, ker ne bi nikoli v živo. Ne. Enemu sem napisal, pridi na dogodek, pa mi povej to v obraz. Ne. To se meni sliši kot grožnje. Ja. Pridi. Ne, sej. Sam je tako, če... Ful je sovraštva, no, tako. Sem videl malo povečano, mogoče v zadnjih tako parih mesecih, prav za dialoge, da se je tako malo neka... Ja, tako sovražno. Sovražno. Ja. Pa se ti, da tudi nasploh svet, Slovenija se pomika... Jaz bi rekel, da internet je skozi tako bil tam, kaj anonimno možno komentirati. To je tako, že forever. Da je tako, da veš, na hard pač, žaljenje, ne vem. Vidim pa tudi tako prav, zelo mi je zanimiv ta, bom konkreten primer dal, Kevin Kampala, veš tako, kdo je to? To je nek bivši reprezentant slovenski, nogometaš. In on je imel neko, ne poznam podrobnosti, ampak jaz tam ne vem, oče pa brat umrla, ne vem, ali skupaj, ali celo skupaj, ali zelo blizu časovno. In je pa končal kariero in zdaj nek v Španiji na Majorki, ne vem, sadi, goji, ima neko, ne vem, kao neko malo kmetijo, ne. Zaradi tega je končal fuzbol. Ja, je pač se neki omaknil, tako, ne. In folk... V Simple Life. V Simple Life. In folk spodaj v komentarjih tako... On je imel neko sceno, da neki ni hotel igrati za Slovenijo, neki tako, da je zavrnil enkrat nek poklic v reprezentancu in spodaj so bili tako, ja, to ti Bog vse vrne, to se ti... tako, to je... Zaslužil si je, zdaj je dubo, kar si je zaslužil. On je pa res govno od človeka. Tako. In to so ljudje z imenom in primkom. To je pa Facebook, ne? To je pa Facebook. Kaj pa folk je pa tako vse. In sem bil tako... Wow. Tako. Pa ta veš človek ima verjetno, ne vem, mogoče otroke, taka komentira. Ne? In tako sem bil... Wow. To pa je, vidim, razlika, ne, veš, včasih mogoče je bilo itak čist skregan z logiko, da bi ti na internetu nastopil s svojim imenom pa priimkom, ampak ja, tega filtra očitno ni, tudi tam, kjer je ime. A se spomnite, ker je bila enkrat ful dobra kampanja, ker so te screenshote od
je bil za nek sovražni govor, ali ne, zakaj se je šlo, kaj eden naredil kampanjo, ki so pol screenshota te komentarje z imenom pa primkom, pa zakupili banerje po mestih in dali te komentarje gor z imenom pa primkom. To se ne spomnim. In pa mislim, da če si kaj je že bilo, da če si upravičil, ali če si potem umaknil to dol, pa so to utonil. Tako nekako je bilo, da se reki, dobro, če ti stoji za tem, bomo mi dali to na banerje in si imel tudi, ne vem, malo sem že pozabil. Sam je ful zanimivo, ne, tako, če pomisliš, ok, ko ti damo to na baner, je problem za tebe. Ampak ko je pa na spletu, ko je pa verjetno lahko več ljudi vidi, pa lahko celo klikne tvoj profil, pa še prav razišče o tebi. To ti pa ni toliko problem. In je tako zanimiva diskrepanca med tem. Sam, je pa jaz bi tako rekel, ti, ki si rekel, da čutiš malo bolj ta... Jaz tega ne čutim tako ful, ampak ful mi je pa pomembno, da ne čutim tega v fizičnem življenju. Se pravi, ves ta folk, ki smo zdaj govorili, ki je zelo nesramen ali pa oster, jezen, pa te karakteristike. Jaz, ko grem v javnost, ne čutim, da je folk takšen. In se mi zdi, da res ta internet v nas vzbudi en drug mod. Vklopiš se v drugačen state in si ful bolj ekstremen. To je ful zanimivo. Ne gre pa ekstrem v dobro smer tudi. In internet v bistvu samo spodbuja ta negativni, temni svet naše psihe. In če bi se mi pa to dogajalo, recimo v real life bi me pa po moje ful to prizadelo. Da bi šel v Hofer in bi se nekdo za mano drl neke grde stvari, recimo. Kaj si mislil o meni? To bi bilo tako ful bolj stresno. To na internetu se mi zdi, da navadu in mi je tako dostikrat smešen, pa tudi dam na storje, kdaj na close. Ker so polne res na hard, tiče fur, prašič, vidva sta oba neumna, pa mi je tako, ta je pa šel, to je pa že malo tako komedija, ker že toliko absurdno je, zdaj pa tako, da bi šel v interakcijo z njimi, tako kot ti, se res tako dostikrat vprašam, ok, jaz bom neko energijo zdaj porabil, že to, da sem prebral, sem porabil energijo, koliko je lahko s tem človekom konstruktivno? Ne, to je mešanica, je neka čisto radovednost. Ti malo tako pikaš v bistvu. Pa v bistvu hočem mogoče kdaj tudi spodbuditi, ok, daj pa razdeli zdaj to, Daj, povej, napiš nekaj konkretnega in mogoče v uni drugi osebi mogoče mu daš tudi malo priznanja, ok, videl sem tvoj ta zdaj krik, in včasih, ali pa tako, skoraj v večini primerov je pol naslednji odziv, ko so videli, da sem se jaz odzval, je pa malo tone down, Tako. In mogoče s tem malo spodbujam, ok, lahko pa tudi normalno. Spreminjaš svet na boljš. Spreminjam svet na boljš. Malo pa pomalo. Človek, komentar pa korak za korakom. Ne, sam je pa res, da mi se moramo zavedati, da ko smo mi to začeli, se mi zdi, da smo privlačili določen tip ljudi, ki jih zanimajo te tematike, pa so večji procent njih je bil v našem načinu življenja. Podobni nam. In mi nimamo prav, v smislu, kako je treba živeti. Pa če bi bili vsi taki, kot mi, jaz mislim, da bi bil to lahko problematičen svet. Ker ti rabiš ful aspektov, rabiš umetnike, rabiš podjetnike, rabiš učitelje, rabiš mame, rabiš družinski ljudi, da je družba stabilna. In mi sigurno nismo vse, mislim, nismo. In pol, ko greš ti malo bolj širše v mainstream, prideš do folka, ki totalno drugače živi kot ti, drugače razmišlja kot ti, in ko ti daš neko izjavo in njemu tako, to je neumno, to ne drži. In se mi zdi, da je prav tako, mogoče to treba zavedati, Itak. Ker to mi dva zdaj recimo v biznis, in je tako večino časa v dnevu o tem razmišljam in to večina ljudi ne dela tega tako. In valjda, da bojo moji nazori, pa pogledi, pa vibe tudi, ne bojo skladni z večino.
Ne moreš pričakovati tega. Ne. Si ti tudi, podjetništvo, pa AI ful spremljamo. In se mi zdi, da za večino ljudi je tako, te so čist... Odplavali so. Odplavali so, ja. So pa res. Vsi mi smo odplavali v svoj bubble. Pa sej smo, ja. Ne, mi smo, ampak oni so tudi, ampak mi skupaj rabimo drugega, da zbalansiraš vse te poglede pa načine gledanja na sveta. Ne. Je pa ta dialog mi je glih tako, vedno bolj mi je všeč to ime tega podcasta, ker je res tako, a si ti to rekel enkrat, pa si mi dal ponovno za razmišljati. Ja, spodbujanje dialoga je to, ne. Se pravi, daš ekstremno izjavo, folk se užge in dosežen je namen tega podcasta, ne da mi govorimo, kaj je prav ali pa kdo ima prav, ampak dialoga, ne. In to je čez celo zgodovino bilo ful pomembno, da se mi lahko pogovarjamo ali pa da jaz lahko nekaj rečem, pa da on lahko nekaj napiše v komentar, pa ti se z njim pol pogovarjaš. Ko bomo to zgubili, je to ful problema. Ne? In mi nismo nikoli nobenega komentarja, nisem dal stran. Nikoli. Mislim, da parkrat samo, ko je kaj je bilo že neke grožnje, pa žaljenje gosta v tako nasilno smer. Ampak to že ful let nazaj. Se prav spomnim, ok, to je pa prvi komentar, ki ga zdaj skrijem. Drugače pa nikoli nisem, sem vse po. Ne folk govori, ne naredi kontrapodcast, ne. Tako da ja, dobro, ok. Back to the trip. Joj, te podjetniki, kam hodijo. Mi smo šli zdaj v Kirgizistan z motorji, smo se tam vozili 8 ur na dan, mirno naravo smo vznemirjali, izkoriščali smo tiste danosti naravne tam za našo zabavo. Tako je, ne. Ampak to smo delali. Jaz sem dvakrat hotel skomentirati. Lahko sem še to vedel. Mi smo se furali predstavljali si Triglavski narodni park, pa še lepš, pač lepš. In mi se furamo z kroskami. Kroskoti, kjer hočeš. Čez travnik, ne čez travnik, mim krav, mim konjev. Mim jakov, ja, jaki se tepejo. Tako, to klej ni dovoljen z razlogom. To sem hotel reči. Klej ni dovoljen, tam je, mislim... Srednje, ne, kaj so rekli, da so dali ful nekih zakonov, ne, tam, ko so pašniki. Zdaj glih oni hočejo to spreminjati, da so začeli omejevati, ampak recimo tle, ko si dal tisto ligo, to je v bistvu bilo Kazahstan, tam ne vem, mislim, se tam vlada neka vojska, veš, ko smo enkrat srečali. Mislim, to so taki kraji, divje. Vojska v bistvu obmeje to. Ti vidiš mejo in oni se furajo, pa imajo svoje te postojanke, pa te stolpe razgledne. Ampak to v enem dnevu, ko smo se vozili, srečaš, enkrat smo srečali njih, da so z nekim džipom neki vojaki pripravili. To je to, tam ni ljudi, ni ničesar. Mislim, živali so. Živali pa je neki, ja. Živali pa je neki, pa mi smo bili, evo. Ludi Slovenci. Ja. Kako smo prišli do tega? Ja, mi smo šli za 8 dni. 11 dni v Kirgizijo. Tako, tak wild trip po naravi je bil plan. Tako smo si nekako splanirali, da imeli smo eno ekipo lokalcev, ki so, eden je nek tekmovalc, en boljših tekmovalcev, to pomeni v tekmovanju na cross motorju, pa njegovi frendi, ki vsak dan furajo te motorje. No in z njimi smo nekako naredili njihovo, tudi oni še tega niso delali, neko turo, kjer smo imeli 3 džipe, 8 ali 9 motorjev, in vsak dan, pa vsak drug dan smo se prestavili na neko novo lokacijo in šli smo pogledati neke te highlighte, ki so nam zdeli zanimivi pa dobri za fura z motorjem. Tako da te lokalci, mislim, da smo bili na 4-5 lokacijah, ki so izgledali, da dejansko menjaš ne samo državo, ampak tako iz tega, da si tako
na nekih pašnikih, ki izgledajo kot velika planina, do tega, da furaš v Canyonu, ki izgleda kot tak mali Grand Canyon v Nevadi, pa se furaš kot tam vmes. Do tega, da smo v nekih gorah na 3500 metrih. Tako da taki zelo, zelo raznoliki plejsi, kjer smo pol večino časa spali v jutah, to so te njihove tradicionalne šotori. Ja, taki okrogli šotori, tako. Iz kože, ne? Ja, gori kože, čez kože. Tako da tam smo spali, se spakirali, šli na motorje in plan je bil tako, da lahko se zdaj mi po želji vozimo z motorji, ko nočemo se motorji spakirajo in gremo z džipi, ampak pol se mi zdi, smo izkoristili vsako minuto, ko smo lahko na motorjih, tako, ko smo se zbudili, tako mislim, da vsak večer smo prišli tako že malo v temo nazaj, da smo res smo se vozili tako, koliko se damo. Ampak kaj, oni so... Ti si rekel, jaz nekam hočem, ali on je rekel, danes pa gremo tja? Ali... Ne, jaz sem vnaprej z Google Mapsom pa s ChatGPT-jem sem pogledal, kje so vse neke take hude lokacije. Ok. Se pravi, niso oni... Oni še take tripa niso delali, zdaj je v bistvu to bil tak demo, ko so oni rekli, to je zdaj prva, pa bi še to kaj ponovili. Jaz sem našel nek seznam zanimivih plesov, pa so še oni svoje predlagali, pa so šli oni tudi vnaprej, ne vse, neke stvari prevoziti, približno, da malo vejo. Veš, ker ne poznaš terena, pa iz slik težko veš, a zdaj to se je zavoziti, ali? Večino teh tras, ki smo našli, se noben pri ni vozil, smo pač sproti selovili, zato je imel vsak svoj walkie-talkie, tako da smo se tako malo razgubili, pa spet našli. Okay. In to je tako, ti se voziš, recimo, ne vem, naš prvi dan je izgledal tako začel se je tako, da smo večkrat rekli, no tole je pa za podcast, tole pa za podcast, tole smo pa zdaj naredili za podcast zgodbo, že prvi dan. Sem zdaj toliko časa od tega, da smo malo pozabili te zgodbe, pa bomo verjetno sproti. Ja, no to prvi dan, to ni, jaz sem na Google Mapsu najdel enega, mislim, da sem imel 2 reviewja na Google Mapsu. To je vsak kredibilnost, ki so te fantje imeli. In prek WhatsAppa smo se pač, ne vem, 1 mesec pogovarjali, jaz sem si izmišljal, veš, te ture se delajo, sem ponavadi, tako da ti celo tur naredi z motorjem. Zdaj jaz sem rekel, mi smo toliko razvajeni, da mi se ne bi med točko A pa B furali z motorjem po cestah. Ti si tako tudi po 8 ur se furaš po makadamski cesti ali pa po asfaltu, kar je tako napodno, pa ni glih doživetje, pa meni se zdi ta del še najbolj nevaden, ker so najvišje hitrosti. Zato smo rekli, mi bi se v bistvu iz A na B premaknili z džipi, dali te motorje na džipe, potem pa, ko mi pridemo nekam, to bi nekada se bi mi iz Bovca pripeljali na veliko planino, na veliki planini bi se pa mi zdaj vozili z motorja. Ne? In to je bilo logistično malo bolj zakomplicirano organizirati, ker moraš ti imeti v bistvu nekoga, ki vozi te džipe, potem nekoga, zmeri smo imeli vsaj 2 zraven še na motorjih, porabiš pol, to je ful velika verjetnost, da se bo kaj zgodilo, porabiš, pomoč vsak večer, vsako jutro poservisirati motorje, čistiti, tako da ful nekih stvari rabiš na sabo. No in nismo vedeli, kaj pričakovati, jaz sem na ful nekih želj, kako si mi to predstavljamo, in mi sem rekel, lej, 50% šanse, da mi prijemo tja, pa na nobenega. Sam to, da veta. Nas smo poslali nekam na nek kitajski bančni račun. A prav kitajski? Ja. Že kle se je začela. Kle se je bil tako, zdaj pošljem nekam na kitajsko, pa rekel ne, no, long story short, sem rekel, we'll see. No in mi pridemo, ta model nas čaka na letališču. Čakaj, v katero mesto ste preleteli? Biškek, to je njihovo glavno mesto. Kirgizistan. Tako, Kirgizija je po slovensko. Kirgizija, ok. In ta model nas pričaka, mi smo imeli nočni let, celo noč smo na letalu, veš, kak spiš. Temu se reče Red Eye Flight. Kak? Red Eye Flight. Red? Eye. Oko. Aha, Red Eye Flight. Okay. Ne life, eye. Aha, Red Eye Flight. Se pravi, rdečega očesa. Ja, no, tako smo mi bili. No, in mi smo tako spremljali, da mi zjutraj pristanemo in on nas počaka na letališču.
mi gremo 1 uro stran do te njihove baze, vzememo vso opremo In se začne. in basic, in pa smo se še malo pelali z avtom in mi smo že na motorjih, ti znan. Veš, imeli smo 11 dni od tega, pač smo hoteli maksimalno to izkoristiti. No, in ta prvi dan je bil plan, da mi gremo čez eno goro. Čez nek prelaz, kjer Prelaz. z avti ne moreš, Z avtom z ne moreš motorji. gor. Ampak kaj, avto bi šel pa nekje okrog? Ja, avto je šel, mislim, 8 ur okrog, mi z motorji bi pa lahko šli čez ta prelaz. To ni cesta, je cesta pod narekovam, mislim, je pač nek tak makedam, ki s konji recimo pridejo, ne, pa peš te pastiri hodijo čez, z avtom se ne da. In tam je tam je jezero na višini, mislim, na 3000 metrov. Pol česa, ne? Ja. To, kar mi nismo Ja. videli. Ne? Ne vem, zakaj se je nam zgodilo. Long story short, to je v bistvu tudi za njih bilo tako, kar odprava, malo neizkušeni, toliko te opreme, te džipi. Glavni, mi se to pol nekako popoldne spravimo na motorje, naredimo plan, kako zdaj te avte poslati okol, mi bomo šli čez ta prelaz. In mi se furamo, Klemen je itak drugič v lifeu na tem motorju. Prvič si Ja. slišal zgodbo, ne? Tudi klej, ja. Ja. No, od takrat ni bil nikoli na Jaz motorju. sem bil izkušen. Pol mi začnemo to turo, mi se vozimo. Je bila pa kar dolga tura, tako da smo imeli tudi v plastenkah Bansdown. Potem smo štartali tako 5 popoldne. Smo štartali in mi se dvigujemo, ful lepi razgledi, tako pač ful lepo, ful lepo. Ful lepo, že tako je narava lepa, pa vsake toliko časa srečaš kakega pastirja s konja, s kravami, tako res kaj iz nekega dokumentarca. In bolj, ko se mi dvigujemo, bolj vidimo te gore, ki so čist bele na vrhu, ne, okej. Pa mraz ratuje. Ne? Ja, pa mraz, mislim, in z tega, ker se mi dvigujemo, in ker je že malo bolj pozno, pa je bilo že 6, 7, 8. Pa še 24 ur si zdaj po koncu, ne? Kaj prvi dan. Ne, nisi po koncu. A nisi? Ne, mi smo spali na avionu, A ste? če to misliš. Ja, to smo. Sem, Dobro, so ja, pač polomljeni. na sedežu, ja. No, in mi se počasi navajamo na te motorje, zmeraj boš tam nekaj gre. Tako, če si prvič parkrat na motorje, ali pa če že dolgo nisi bil, vidiš razliko v prvih parih urah, koliko si bolj comfortable pri handlanju motorja. Ne? No, in mi se dvignemo in smo tako pod tem vrhom, koliko bi rekel, 500 metrov? Pod vrhom. Ja. Ja. Tako, ne veliko, 500 metrov. Ura je mal pred 8 zvečer in mi pridemo na nek del, ki je sneg. In težko greš okoli, ker to je res visokogorje, tam je pač ta cesta speljana, zdaj levo, desno, pač bolj ne gre, ki pa gre. In jaz sem bil prvi in mi spravimo, in jaz probam se z motorjem zapeljati čez, ampak ni pač mi ne uspe. Stopim dol in v bistvu enkrat ko sem stopil tam, ki je bilo malo bolj globoko, pridem tako do kolena. V sneg. V sneg. Ok. Bomo probali to ta motor skupaj, pol ta guide pride, nam da eno vrv, Klemen to vrv prime, vleče vrv, en pogas, en motor v zadnji in spravimo prvi motor čez. Ampak kaj pa opazim? Da smo zmatrani. Vsi zmatrani. In si tako, zakaj sem jaz takoj zadihan, ne? Ja, to Zato, ker smo mi na 2000, pa še neki metrov, ne? Ful je redek, ki si... Slabih 3, po mojemu slabih 3, ja. Ja, tako res si zadihan, veš, ne? Tako zmatran, malo povlečeš in si, ne? No, in mi spravimo zdaj prvi motor čez. In hočemo drugi motor in rečemo temu guidu, daj ti vzem moj motor, pa se pel naprej, da vidimo, aj sam tle je ta problem. In on prije drugega dela, pravi, ja, še en je, nekako nam bo uspel.
v glavnem pol guide proba ostale motorje pomagati, spraviti nam čez ta prvi. Ja, pol so te prišli ki je bil Ne še. Prvo, pol je ta guide rekel, da mi jaz probo levo tam tako. Aha, full strmo gor. Ja. Sem rekel, jaz tam niti probal, mislim, mi ne bomo niti probali, a on se tako na hat muči. Ja, muči se, mi ga gledamo, on se muči. A veš, tako zgleda scary. Tako, jaz sem rekel, niti probal, ni šans. Tako res, na hat klanc, tako kamni, oni ostri kamni, tako bed. Bam. In jaz grem peš čez ta sneg do motorja, sem rekel, da bom šel s tem motorjem naprej, se že kar lotiti naslednjega dela, ki ima sneg, ker mi smo šli pogledat, da sončen zahod je ob 9. To je bilo ob 9. A motori drugače so imeli luči v spredi? To so imeli, ampak mi smo se zavedali, da temperatura, ki bo šlo, ki bo tle tema. Tle bo šlo iz tega. Ja, minus, sigurno. Je prijetno. Okoli nič, ja. Ja, nič verjetno. Pa ti nisi oblečen za nič, a veš. Ja, ti nisi v bundi. Mi smo fudali pred na 20 stopinj, recimo. Ja, vroče, a veš. Ti si bil tako light oblečen. Nimaš bunde, ne. In jaz se lotim že tega drugega dela, vi tam probate te motorje čez pravd in jaz pravam tako zaletom čez ta drug del, ni šans. To je tako rekel 20 metrov snega. Ni šans, sprem tako 5 metrov. Ne moram ne naprej, ne nazaj, ne moram motor pretežek, da bi ga ven. Tako, nikakor mi ne uspe. No in pol pride v bistvu še 2 gajda za nami. In pol smo mi 3 skupaj in spravimo tudi čez ta drugi del motor. Tako, spet se ful časa ta gajd matra, pol ga on sprav čez. In pa reče, da bom šel jaz pa še naprej pogledati, če je to, a ne? In mi ga imamo pa na walkie-talkie, a ne? In mi čakamo, gledamo uro, tako imamo neke te proteinske tablice. Jemo tako, ampak... Mraz začenja ratovati. Tako čutiš, a veš, malo me tako zebe, a veš. Ti si a veš, ne moreš iti nekam noter. In tako, vsake 5 minut sem jaz kaj, koliko je ura? Zdaj je tako že 10 čez, 15 čez. Okay? In pol jaz tako po walkie-talkie njemu, kakaj je situacija, pa on tako neki trying, pa mi tako njemu, ura je 15 čez 8. In slišiš njega, kaj je že rekel? Ja, tako, what? Ja, tako, what? Oh no. Oh no. Kaj ne mislim, da je folbala zgodja, veš. Ker pol je on nam rekel, da tudi če mi pridemo čez, mi imamo še dobre 4 ure vožnje do tega našega. In to je res mraz, a ne? Po temi. Pa ne znamo motorja voziti, a veš. God je ful lepo. Temu jezeru se reče Songkhul. To je res lepo, ja. In ja, to je se mogoče piše na kjeri višini. Tako, noro. Se mogoče lahko Luka da noter. Jaz imam na storiju highlight od tega tripa in ta prve par storijev je ta sneg, pa to mogoče lahko da noter. Med tem, da bo ljudje, a veš, začutili. No, in ta je temu gajdu je full bad in on tako proba na vsak način. In mi smo v zadnji tako, rajč gremo nazaj. Ja. To, mislim, ni zdaj, da je to življenje ali pa smrt, sam bo pa tako res neprijetno rata, zelo hiter. In pa zdaj še ona, da druga gajda pride, to oni skupaj rešujejo. V glavnem iščejo način, kako bi mi pa še čez. V neki fazi smo mi tako, guys. A ste vi pa rekli? Ja, mi smo bili ful tako, ni panike, pač bomo šli nazaj. Nam ni zdaj, mislim, ne bomo zahtevali refunda, če ne bomo šli danes do tega jezera. Ja, pred tem celim tripom smo se ustavili pri eni kmetiji. Matej je pač spal v avtu, midva sva šla ven. In to je bil prvi stik z res temi lokalci. In on pomol z kobilo. Tako. In da nama to mleko in mi jo pijeva in to je tako. Jani ni glih od to pita. Niso nobeni od tega pita. Ja, nobeni od tega pita, ampak tako ful sladko, ful vodeno mleko. Okay. In pogremo do njihove bajte in kažejo tisto, kar imajo, veš, za delanje skute ali kaj. Pa prideva v neko tako jedilnico, ki je pa
francoski kralj, mislim, tako polna, velika, dolga miza hrane. A res. Pripravljena. Wow. Pripravljena, tako follower. Ja. Kada pričakujejo, da Ja, bo tako zdaj... 200 ljudi, Ja. 20 ljudi. Pa slaščice narejene, tako vse tako res. Tako ful je bilo uvert, ne. In jaz se usedava in oni nam dajo za probava te stvari. Pa še ta njihov z alkoholom mlek. Kaj je že to bilo? Ja, ne vem. Pač oni Ker malo sfermentira konjsko mleko in oni to ful pijejo. Okay. In to, kar probaš, te prav tako, kada bi te en udaril v glavo, stari. Ta miza je tako izgledala. A ja, imaš prav. Ja. Pa tako nobenega nikjer. Nikjer, tako že tedne. Mesece tam ni nobenega. Ja, ta miza je gor tako ful lepo vse pripravljena. No, in to sem hotel nastavek dati. Lahko nadaljuješ, no. Ker se vrnemo k tej kmetiji. Ja. No, in mi smo zdaj brez vse opreme, zato ker so avti šli pa vse okol. In mi niti nismo mogli sporočiti prek mobitela, ker ni signala. Naše torbe, krtačke, štumfi, Mi nič nimamo. gate, nič. Fora je pa bila, da mi smo zdaj nestuširani že. Mi smo iz letališča še na motor. 2 dni se nismo tuširali. Ja. In zdaj mi zvečer, mislim, da je 15 do 9 zvečer, ko smo mi pa rekli, fantje, mi mislim, da boš, če bi šli mi nazaj, ne. In potem smo se mi sami pelali, oni so še pa nekaj probavali, ne. Ne, se on je rekel, pejte. Ja, ampak oni so še nekaj probavali. Ampak kaj pa si mogel spet čez te snežene zaplate dol? Ker zdaj ste nekje vmes. Čez eno. Tako, čez pa eno. Pa ni bilo več snega, ne, pa. Ja, čez eno smo mogli iti. Sam to je bila že kar tema, pol. Čez pol ure od tega, ko smo štartali tema. Temnil se, ja. Temnil se, počasi je temnil. No in pol mi pridemo, to je pa tako srednji česa, na poti smo rekli, verjetno bomo šli do te kmetije, vprašati, če lahko mi tam prespimo, ne. Ja, ker smo zvedeli takrat, ko smo bili, da imajo tudi prenočišča. Čisto mim grede, okej. Ampak kaj jezik, kakšen govori jezik tam? Ruski? Tudi. Dosti govori rusko. Naš pa Kirgis. Ja, oni imajo pa nek svoj jezik. Angleško pa ne. Dosti dobro, ne, tako. Če bi rekel. Mislim, te, ki so tako iz glavnega mesta, dober, ja, tle pa ne. Ne, tle ne, ampak tako, generalno bi lahko bilo ful slabše. Ja, ampak tle srednji česar, mislim, tle pa niso te lokalci, niso govori. Ful je bilo zanimivo, ker smo neke kasnejše dneve, ker smo bili res na odročnem mestu, tisto zgodbo lahko povem, niti te naši vodiči se niso mogli pogovarjati z tistimi ljudmi. Wow. Oni so pa Kirgizistanci. Ja, Kirgi so govorili, te pa so tako, ker so iz mesta in so rusko pač cel live govorili. Neke besede znajo, ampak niso se mogli sporazumeti. Zanimivo. Tako ful zanimivo je bilo. Ja. Da so tudi oni bili kot neki turisti. No, ja, no, in ta prvi večer smo mi se pol vadnali čez par ur dnev, 11 zvečer, po mojemu, po noči smo pač šli v to kmetijo. Do te kmetije, ne, prosto če lahko mi tam prespimo. Pa na začetku ni bila, lačni smo bili ful. Ja, lačni smo. Ful lačni. In on njih prosto, če lahko ona nam kaj priprav za jesti. In ona tako, ful je že pozno, več grem spat, ne. Tako prosim, nekaj saj. Pa je bila pa una miza, ful koristna. Vse je bilo na istem mestu. Z vsedom nazaj. Ker ta prvič nisva nič vzela iz te mize, ker to so tako veš neke stvari, mislim, stara peciva. Mislim, ne vem, koliko stara, ampak tako zgledali, da je bilo to narejeno ful časa. No, pol noči smo to z veseljem zmaznali, karkoli je prinesla. No in pa smo spali, mislim, nič, mi smo imeli te hlače svinjske. Ja, dol smo dali pa potuš, pa nazaj istega tegor, pa spat. Ampak je bilo pa, koliko je bilo pa kle stopin, ali bo mrzlo tudi ful? Ne, tle se, a veš, ful se pozna, ker greš ti iz 3000 na 1000, to se ful pozna. Tle je bilo toplo. Tako da... Sam po zimi je verjetno to vse pod snegom. Ja. Mi smo zdaj bili vse en konc junija, tako da prvi dan je bil že precej buden, pa neuspešen. Ja, to je prvi dan, evo. In verjetno tako vsak od teh 11 dni ima neko stvar, ki bi jo lahko midva zdaj povedala. Ker se niti ne spomneva, pa tudi preveč časa bi trajal, ampak eni par dni, a pa en dan posebej je bilo pa insane. To sem ti pa že razlagal. Kje dan? Ja, ker smo začel se je tako,
bom povedal začetek, pa konc, pa lahko se odločimo. Ja. Ampak začetek je tako, da smo mi šli v mesto, to neko staro sovjetsko mesto, peš. Aha, ja. Čak, sam nekaj. A vi ste na tem tripu bili skos na enem mestu in ste iz tega mesta šli, ali ste se premikali? Skozi drugi. Mi smo se premikali. Vse zato, mi smo sedeli na džip, se premaknili na drugo lokacijo, se razpakirali in potem je to bila izhodiščna točka za dan, 2, nekih potovanj, pa spet naprej. Okay. In se pravi, peš greste v mesto? In enkrat smo pa v nekem mestu, 2krat na koncu, smo pa prespali v nekem mestecu, ker po nas smo bili tako srednji česar, ampak 2krat smo pa v tem mestecu prespali. Ja, v bistvu tako, zjutraj smo pojedali ene srčke. Srčke? Ja. Srčke? Ja. To so take čokoladice, srčka, ne? Ja, mehne. Ki imajo čist malo gobic. Okay. Mikrodoza. Ja. In mi smo pojedli 2, ali? Ne spomnim se. Ja, 2 in smo šli peš po soncu v to sovjetsko mesto. In to mesto, tako, kip Lenina, te stare governmental stavbe, prav ta arhitektura sovjetska. Vibe, cel vibe. K Half-Life 2. City 17, ja. Ki je full ravnina, pa je kar nek blok. Pa pol naprej je ravnina. Tako ne bi rabilo oni blokov graditi, ampak tako, full je čuden vse. Tako čuden je. No, in smo šli v to mesto, v nek coffee shop in imeli smo se toliko dober. Mislim, toliko sem se imel dober. Pili smo kavico, ker smo prej po soncu hodili full časa in je bilo vroče. V tem coffee shopu je bila pa klima, smo se lepo usedeli, kavico naročili, po nas je ena ogovorila, ena stara turistka, smo se malo pogovarjali, ampak samo tako, zabavali smo se. Ful je bilo zabavno. No in tako se je začel dan, končal se je pa dan tako, da smo bili na stari ruski oziroma sovjetski ladji, ampak res stari, ki je imela savno noter. V tem podpolubju. V palubi noter. Ja, Kaj je to, na neki reki? Na drva. Na jezeru. Na jezeru. Ampak tako. Na drva savna v stari ladji. Ampak jezero veliko, tako da zgleda kamorje. Kamorje, ja. Se pravi, tako je začetek dneva, to je proti koncu dneva in kapitanka te ladje je bila tako... Kapitanka. Ženska. Ja. Ona je bila glavna, ne? Samo en drug je furul. Tako, ok. Ampak čakaj, to je neka ladja, ki je tam kot zdaj zasidrana in forever, ali to se ne, neki... ti se vozaš. Vozaš? Ti se savnaš, imaš ono mehno okenček zadušeno. In si noter z 6 Rusi, Kirgizistanci in mi, z unimi kapami, usrana savna, ne veš, kaj se tam vse dogajalo. Vse les, ono vzeme vodo in polije, po lesu vse polije, not polije, ono te začne že pečt, že poparaš se. In ti si noter in muska, stara, ruska muska. Smešna glasba. Ja. A veš, kaj je ona neka taka, kada otročja ruska glasba in oni z unimi, kaj imajo one liste, veje, ki te v bistvu tepe. In mi, a veš, ti si v taki situaciji in si tako, what the fuck se dogaja? To je tako GTA. GTA. In te liki so zanimivi pa čudni. No, ta ženska kapitanka, to je tako, ona velika očala ima modna, a veš, neko obleko, ima je tako močnejša in pleše in nič se ne moramo razumeti. Mogoče imajo pa te ljudje v komentarjih proste. Vam se je čisto odpeljal, stari. No, to je kapitanka. Ja, to so take scene, ja. To smo mi postavljali. Ampak kapitana moraš. Ampak čakaj, zdaj kapitana. Do njega še nisem prišel. No, kapitan. Da vidim. Ja, to je... To je noro. No, on je v Rekelcu, v uni čefurski trenerki, ki je svetleča, Adidas, pa v natikačih. Ampak Rekelc je pa tako, spimpan. Pa špegli, ki jih ima go tudi
Po noči. temi zvečer. Ja. In on voz to ladjo. Ampak tako velika ladja. Velika ladja. Ime pa kaj, nek Vasilij ali neki. Oni ne Vlad, znajo, ne. mislim. Oni neč govorijo, on je sam tam imel tesk. Ja. A gre, to, je bilo še. No, to je tako začetek dneva, pa konc dneva, ampak vmes Se pa to dogaja. pa smo se vozili Tako po najlepši. najlepših. To je, kaj so oni Rusi z brado, ne? Ja, Seven Bulls, ne? Seven Bulls, ja. Seven Bulls je reklo. Ful lepa pokrajina, pa challenging, glih prav teren, ampak smo imeli res tako. Ampak mogoče teren se voziš, tako počasi se voziš, Ful ali počasi. voziš se? Ful počas. Ful počasi. Mislim, Mislim, max koliko- 50 na Ti se uro. voziš, Kolikrat- koliko hiter lahko. Kolikrat greš ti z nogo na tla, recimo? Aha, po teh gozdnih poteh Ja, skozi. ful, mislim. Aha, Ker skozi. ti moraš v bistvu iti čez neko področje, ki je ful zajeban. In to je challenge. In najprej gre en in vsi ga gledamo. Okay. In gre drug in pade. Ja, In on ga pa berejo. Ja. Ne. In ti v bistvu, no ta dan je imel glih tako, challenge, pa pol ure smo tam, pa ga upravimo, pa gremo na naslednji. In tudi oni so padali. Ja. A veš, tudi oni, ki so ful znali. Tako da je bil kar tako zahteven. In to cel dan smo se kle furali. Tukaj smo najeli enega tipa, ki zgleda ta prav. In on je bil prav Ja. iz tega mesteca in pozna te trase, zato se ta ekipa njega najela za ta dan, da nam on pokaže. Ta je bila ena boljših, ne, trasne. In on je ta prvi, ki vrže po tleh, tako Ja. 20 minut zatem, kaj štartamo, tako na had. Ja, tako je padel, ker v eno lukno. Ampak tam, da zgleda Toni, dolga brada, nabit tak, zajeban model. Tako res Kaj zajeban. ti fajterji v UFC-ju? Ja. Tak je stanc. Ko si predstavljaš, mislim, ta, Ja. ki posluša, ti si videl, pasivo brado, ne, Ja, ker je malo starejši. Ja. Ampak se tudi MMA fajter. Ja, fighter. No, in čez to traso gremo, in za finale tega dneva, pa mi brez svojih oblek, brez vsega, gremo do te savne. In mi najprej ene sladičke naročimo, jemo sladičke in še 2 srčka. Tuf, pa cele ekipi 2 srčka. Vsem tem Rusom 2 srčka. In gremo mi na to ladjo in ta ženska, da bije to rusko mutko in pleše in mi vsi tako, kva se dogaja. To je bilo tako, ni bilo real. Surrealno je to. Ni bilo real, res ni bilo real. In mi tako, kaj, a kar savna je klej. In gremo dol in greš in lahko se v glavo zadeneš in noter in vsi se not v to savno nabašemo. No in še ta kapitan, mi pol vozimo to ladjo, on nam da to rusko Pa tako čepico. Zdaj, če ne vem, mi vozimo. Ej, ne vem, čakaj, kje bi, a veš, a to neko steklo, ki je kot steklo plastika, staro tako 50 let, Ja. In juno belo, ki je. ki ti skoraj ne vidiš česa, pa je pa tema. In to je tako, on je vozil po občutku stari. Ja, po radarju, po luč. radarju. Luč je gledal, ne, ker Ja, ja. to je bilo tako veliko jezero, ne. No in mi pač na tej v savni se savnamo 3 ure, smo bili gor 2 uri, gremo mi nazaj in zdaj mi smo v gatah, pa v majci in nimamo niti štumfov, nimamo naših čevljev niti, nimamo japank. Ki v mokri gatah. Čakaj, zakaj ampak smo ne, imeli kako mokre? ste Ne, jaz sem prišli na mokre. to ladjo? Mokre gate smo imeli. Ja, Kaj ker že? smo skočili v jezero. Aha. V jezero smo se kopali, se nismo bili nagi. A ne, ja. Mi smo bili v gatah, ne. Smo bili, ja. Tako da mi smo v bistvu mokri V mokrih gatah. gatah, brez čevljev, gremo mi v avto. Se pravi, oni so te motorje z tem džipom, ampak mi smo pa šli v avto in da nas pele oni Nazaj. domov, da bomo spali. No in mislim, da jaz rečem, da gremo se ustaviti mi v nekem baru. Ker ta dan je to, a veš, mi se v avtu pogovarjamo, ta dan je v bistvu toliko polnega dneva, jaz nisem še doživel. Toliko različnih stvari, od tega, da smo začeli s temi srčki v tem sovjetskem mestu, v najlepši trasi smo se furali. Pa to so taki vjuji. Ja, to je noro. No, ne. Ja, furali smo se po tej trasi in pol še ta sauna, ker sta 2 GTA karakterja gor, a ne, tako čist noro. No in mi se furamo v avtu, ne moramo zdaj zaključiti, mora biti še nekaj. No in mi njemu, temu vozniku, če nas lahko v najboljši pub pele. In on nam ustavil pub, pred pubom in od zunaj je tako 30 ljudi, turistov,
mladi te turisti, ki hajkajo po Kirgizistanu, zelo popularen bar. In mi ven iz tega džipa, bosi v gatah, Mokrih gatah in gremo not v bar. In vsi tako do nas. Mislim, ne vsi. 50% lokala gre do nas. Kva pa vi? Tako, zakaj ste vi v gatah? Kakšna je to zdaj zgodba? In jaz tako razmišljam, tako neka bejba me sprašuje to, da mi povej zgodbo, zakaj ste vi v gatah. In jaz tako, ne morem ti povedati. Tako, glasna muzika je, jaz bi rabil zdaj pol ure, da ti povem, kaj sem jaz vse danes doživel. In to je samo en zadnja stvarca. In potem smo igrali pikado tam in tako, no. In potem smo šli spat. Ampak to je bilo tako, ta dan je bil pa res nabit, no, z različnimi izkušnjami. Hvala. Ja. Tako da pa vsak dan je bil podoben, no, ful smo doživeli, ful smo se vozili. Meni osebno je bilo najljubše, ko smo tam šli ko smo šli na 3500 metrov. Tudi pokrajina mi je bila najlepša. To ti prečkaš mejo? Pa ste šli v neko drugo državo. V Kazahstan? V Kazahstan. Brez potnih listov. Pokazali smo na mobitelu sliko potnih listov. Tam je nek vojak stoji in tako je neka rampa. Ja. In pač oni se prijavi tam, pa rečeš, kaj boš delal, pa so nas pustili. Ja. Ampak pa ste šli nazaj, ne? Ja, mi smo rekli, da gremo not, pa bomo pol prišli nazaj. In pa so nas pustili. Ja. Ampak ta je imela meni najljubša za voziti, zato ker smo se lahko dosti hitro vozili po teh, veš, koliko smo tam pičili. Ja. Tisto je bilo res. To je bil prvi dan, ki si ga ti res. Ja. Ful mi je bilo dobro. Tako ostaneš, a ne? In greš čez vse te lukne, je kar tako, a veš, makedama. Pa luža vsake tok časa. Ja, kar tako razvejana. Pa ti letiš čez to, v bistvu, s tem motorjem, ne, letiš. No in tukaj mi je bila ta pokrajina, ki so bile tako, v bistvu taki doline, Narnija, in pol živijo v teh jurtah, družine, ampak tako so razmaka, ne vem, 3 kilometre druga med drugo. To ni tako, da je neka vas. To so oni sami tam. In se mi furamo po cesti in do naju hodijo ena punčka, pa en še manjši fantek, pa osu. Ja. In to je bil meni highlight, to sem tudi povedal. Ja, in jaz tako, in ona da gledata. In ta punčka je imela tak vibe, da ti ne znam povedati. Ta mal je bil tako mal prestrašen pa zadržan. On je mogel biti 5 let star. On je bil 5? Ona pa 10. Tako. To se si prav zapomnil, smo jih vprašali. Ne? In ona je bila tok vesela, mahala, tako je bila res polna lajfa, sem jo dal tudi na story, lahko da Luka to sliko iz highlightsov. In nekaj jih sprašuje in to so se težko tudi sporazumeli. In ona dva sta imela tega malega oslička in pa je en od teh vodičev šel na tega oslička, ne? In je tako, noge je mogel imeti gor dvignjene, ker je bil tako mejhen ta osliček, ne? In pa Jani dal njima Bounty pa Twix ali Snickers. Ja. In pa sem s temu tam malo pomagal odpreti to in on tako, da, pa tako je imel malo črvive zobene. Pesko. Ja, kaj je bolj dober. Pa ta punčka. No in pol ona dva tako, čao. In ona dva se oba usedeta na tega oslička. In to je bilo tako smešno. Mislim, tako cute, tudi ne znam sploh povedati. In gresta proti tej svoji jurti. Od peketata. Tako filmsko. No in jaz se to nisem povedal fantoma. Jaz dam nazaj gor čelado, pa tele očala in jaz se zjokam. Zjokal sem se zaradi tega purenessa te punčke. Mislim, to je bil... In sem prav dal na story, da je to najsrečnejši človek. Sem videl to sliko, ja. Kar sem jih jaz poznal po mojemu feelingu, ne vem zdaj zares, ampak tako sem res občutil mir pa enostavnost v lifeu. Res enostavnost. Ker tam je res nič. Samo lepa narava. Imaš te konje, delaš sir, mlek, skuto in ta punčka pa fantek, tako res, ful lepo. In pa smo šli naprej. Tako ful toplo.
Ja, tako bi verjetno ljudje živeli, če bi Ja. ostali forever na neki ravni razvoja. Ne? Minus vojne, se pravi, če ne bi bilo vojn. Ja. Ker verjetno so imeli tako, pa ko so bile vojne, je bilo pa kar nesti. Ja. Ja. Ampak ja, lepo, ful. No, ta isti dan je, in tle je že toliko na višini, da te svisi živijo in te svisi čez cesto skačejo, ko se voziš. In to je ta dan, ko se mi vozimo in srečamo jake, te huge goveda. Koliko je moglo biti jih? Tako, Ja. 100, 200. Ja, veliko. Ampak to je prosta čreda. Ali od koga to čreda? Je prosta, ampak mislim, da so rekli, da to verjetno je od nekoga v lasti. To je srednji česar. In lepo, tako mi se vozimo, tako res, škoke. To so noro. Ja, to sploh ne moš verjeti. In mi v bistvu gremo, se furamo počist po neki drugi strani in pol kasneje enkrat po tej potki, po kateri smo se mi vozili, na tej potki se fajtata dva huge alfa samca jaka. In mi se pripeljamo. Tako malo začenjata. Ja, tako, ni bilo še čist fajt. In jaz sem mislil, da je 5 sekund, zdaj smo itak mi z motorji prišli, veš, te živali so plašne. Ampak ta dva se začneta na polno fajtati. In zdaj mi smo se ustavili tako bi rekel 10-15 metrov pred njima. In ko se ona začneta fajtati, odmislite, da smo mi zraven, in kar naenkrat se približuje. Je to tako 5, 6, 7 metrov, res full blizu nas. Ampak to je tako full on fight. Full on. In mi stojimo zraven na teh motorjih in gledamo in smo tako, wow, noro, kjer moment. Čisto do. Amazing. Ja, malo me je spomnil na tale trip, ki sta ga naredila Charlie Bowman, ali kako se že piše, pa Ewan McGregor. To je tako, je v Star Wars igral tega Obi-Wan Kenobija. Oni dva sta pa posnela... Čakaj. Ewan McGregor je pa igral... Ja. Koga? Obija. Ja, on je Obija igral. V teh sequelih. Prequelih. No in... Ne vem, da je bilo to posnet 20, tam nekje 15 let nazaj, verjeten. Je pa naslov serije Long Way Down. Up. Ne, tudi Long Way Down. To je zdaj verjeten kontra, Long Way Down napiš. Okay. Sta pa mislim, da štartala na Škotskem, ali nek v Veliki Britaniji, ne vem kje. Do Cape Towna. S čim? Z motorji. Ja, kakšnimi? Ja, takimi, da lahko celo Afriko prevozaš. Bolano. Koliko časa sta rabila? Ne vem, to je več tednov, verjeten potovanje, mesecev, ne vem, 2 meseca. To bi pa šel. Po Afriki, to je pa ta prava celina, mislim, to je pa stara naša celina. Zanimivo, tako da verjetno ste zdaj hooked za take. Mislim, tam v Tanzaniji ste se tako že furali, ne? Ja, tam smo se navdušili. Ja, tam smo se furali 4 ure, en dan, ne, pač. Ampak nimata pa tako, da bi imela zdaj klejen motor in bi se malo... Ne, meni to ni. Ne, sam tako v bistvu na takih... Meni se zdi ful, mislim, meni je bilo top, meni se zdi samo toliko nevadno, da če bi se vsak dan vozil, vem, da je statistično to večja šansa. To je res. Plus, tle, ko smo mišli, je bilo tako nevadno, da se kaj zgodi tako gležen, malo se je, veš, roko, tako. Težko umreš. Ja, malo se si nategnil stvari. Se imam še vedno malo. Mi smo padali tako, prve dni 4-5 na dan si padel. Ampak malo. To je hitrost med nič, pa 15. Ne, to smo rekli, da se našteje. Naštel smo, kolikrat si ti padel, kolikrat si ti. In če si v zadnjih, če je 10 sekund bila hitrost nič, se ne šteje padec. Ker ti je sam motor padel na tla. Moraš se voziti. A veš, kad na začetku ti, ne vem, se probaš na nekemu full klancu ustaviti in pol si še malo nespretni in pol probaš dol stopiti in si v bistvu napačni. Za ravnotežje. Ja, in sam pač. Padeš, ampak ni tako, da bi se vozil po padu. Ja.
Ampak ja, padkat na dan zihar, tudi oni so, ja. A veš, pa še tako je, ti si hitrost, to ti greš tako hitro, kot je koliko si zmožen. Podobno, ja. Pole pa Mislim, tako. skupina te malo pritiska, ne? Ti ne moreš biti glih ful počasen. Ja, mislim. A veš, kaj ti skupaj voziš, ne? A tudi mi smo taki, da greš kar na 100%, no. Poleg še pa tako, da če hočeš si pa malo oteži, greš pa lahko meter stran, mislim, meter levo, meter desno in je, a veš, tako da si lahko prilagajaš. To je tudi, če recimo pred dni so si tudi oni lahko malo otežili, ko so šli samo malo dol, recimo se naše poti. Mislim, ta drugi dan v kanjonu, to, kar je rekel on, da je bil kot Grand Canyon, tak mini, mi smo čez take skale, to je bilo pa res težko. In tudi vroče je bilo, ful. Koliko je bilo? 30 stopinj. Pa sonce nažiga 12 ura, nažiga in mi v tem kanjonu in res težak. Ne, v majci. To ni, noben še ni šel tam čez. Mi gremo prvič, oni so vedeli, da je, mi ga najdemo, se zapeljemo noter in mi se pelemo. In na začetku je tako levo in desno stena, med 10 pa 20 metrov, in ti se noter voziš, ampak tako. Po pesku. Ampak ti tako dela motor. Ampak pičiš, tako ful pičimo. In tako se začne. Nevadno, ker ti res pleše motor po mivki, ampak smo imeli tako, odenk smo ga lahko pičili. In pol je v bistvu ta teren postal zmeri težji. Skale, ostre skale, če si predstavljaš, ne? In pol je tako, si pol že plezaš s tem motorjem. In pol tudi oni tako, ok, to zdaj ne vem, če se daj čez. In pol pošljemo tega, ki je bil najboljši, tak je tekmovalc. Pa je še en, ki je imel dron na sabo in pol doskrat smo si mu vstavili in on z dronom šel gledat. In tam je bilo pa tako, a veš, še to da nek čar, ki je tako, sploh ne veš do konca, a se bo sploh dal? A bom mogel nazaj po isti poti, ki je bila že tako težka. Ja, tako fakt, ne morem iti enkrat čez to. Posloniš, kje boš prišel ven, kdaj? In ti sam pičeš, res nočeš iti nazaj, tako da siliš naprej in poje tako že res, ki mora tako eden ti primt gumo, drug vzadje. Mi smo tudi imeli situacije, ki smo 4 mogli en tisti motor, da smo pa še čez nek del. To bo kdo poslušal, ker je izkušen s tem, pa bo rekel telefanti. Fanti nimajo pojma. Imajo več sreče, kot pameti. Ja, definitivno. Ja, pa jaz sem jim zadnji dan povedal, da sem jaz bil drugič na motorju. In on je tako hvala. Ne, to mi je tako impresivno. Ne, Klemen se je full hit. Klemen je tako, ker naš drugi dan, tretji dan je bil v Kenyonu. Ampak to je bil res zahteven. Mislim, da je bil drugi dan to. Ali pa drugi, ja. Mislim, da je bil drugi dan to, ja. Skoraj siguren sem, ne. Pa tako res zahtevno. Ampak to ni bil najtežji teren. Je bil ful težek. Najtežji bil, ker so nas oni mulci pelali gor na goro. Yeah. To so pa najeli neke lokalce spet, to sta bila 2 mulca, koliko stala? 16. Ja, 18. A 16? Mislim pa, da on rekel 16. A je rekel 16. Z motorčki. Pač veš te mulci, ki od 10 leta se z motorji furajo. Tam srednji česa živijo, ta motor ima Ja, in ona dva zbereta pač turo in valjda nimata prefrontal cortexa še razvidga, ne? Sej, vi tudi, mi ne to, vem, Ja, mi smo zdaj vedeli, da smo v kurcu, ne? Ona dva nista vedela. In tam smo se obrnili nazaj, ker niti oni niso mogli. Ja, tako. Niti oni niso mogli gor. Oni so padali dol. Edini ta, ki je državni prvak, ta dva ta mala sta zvozila gor. Stari, to je bilo, veš, kakšen klan zgor. A to imaš kakšno sliko, to me res zanima, kaj to pomeni. Po mojem imamo videe, ki so oni gor šli. Samo iz GoPro, nima na telefonu, ja. Ker mi smo pošli peš gor, če bi oni nam te motorje gor zvozili, sam pa so rekli. Še nadaljevali, je bilo še huj. Pa so rekli. No, tam smo padali, Matej si je guma se mu je počela, ne? Prebila. Aha, točno. Če smo pol čakali, da je on šel po gumo dol, z motorjem, po novo gumo pripelil nazaj gor. Teren je bil pa tako, se pravi, full skale, pa ozki prelazi, pa prehodi, tako pa prepad. Ali pa lukne, tako res huge lukne. Ja, lukne.
In meni je v to luknjo padel motor, pa še tako jaz sem bil gor, ampak motor je padel not. To je bilo, ampak ti je bolj strah, se pravi, ti se nočeš hiter voziti, ker je prepad na desni. Ampak ti, ker se ful počas voziš, se zajebaš, ker je težji čez te. In ta teren je meni bil res težek. In tako res smo šli strmo gor na goro. Tako, kada si gazela, veš. Ampak z motorjem. Ja, veš, tako, kaj sem zdaj videl, take fante, ki najemaš, ki smo jih mi, tle nikoli ne slišiš ne, ali pa to je nevadno, ker mi smo zdaj tam našli najbolj predfukene lokalce, veš, kjer je državni prvak v krosu. To je folk, pač živi za adrenalin in mi smo vsak dan bili mi tisti, ki smo tako rekli, ok, to je zdaj too much. Oni so bili za vsako pizdarijo, tako, karkoli. In tam ti vidiš neko goro in so tako, dajmo iti tle gor. In so oni tako, ja, dajmo. In se že gasa, furaš gor in veš, ni tega, da zdaj en čuva, pa tako, ne, fanti, tle je mal nevaden teren. Tle je tako, pičimo in pa smo mi, ne, veš, tle pa mi ne bi, to pa mi ne zmoremo. Pa tam je bilo težko po gozdu, ker je taka bila naklon na stran. In ti moraš. Tako, ko daš preveč gasa, ti zadnji del dol povzi. Tako ful, pa težek je motor, veš, ti ful se mučaš, pa padaš, pa on pade, pa dva padeta, pa mu pomaga, mu, pa je že zmatran ta vodič, ne, čakaj, sam še malo. In tako, kaj neka, veš, challenge, no? Ekipa, ki dela challenge. Ja, skupaj, pa si mislim, sploh oni so mogli nam fulkrat pomagati, ne. Pa skrbe drug za drugega, pa tako pomagati, ne, in pol, ko se usedeš, ne, ko imaš kosilo, malco, na tla smo se usedli tam, po tem gozdu, in je on dal ven te hrano, in tako kar rezo, veš, njega piščanca in kruh in smo si tako z umazanimi rokami to delili. In takrat sem prav tako čutil, mi smo tako kot ena vojska, veš, tako, zdaj smo neke challenge naredili, v gozdu smo, skrivamo se in zdaj si, a ni bil tak vibe, moški, ful tak moški vibe, tako res tak raw vibe. Ampak ta posnetek si pa videl, ko en z motorjem fukne. Kot motor. Motor v zrak. Ja, v zrak. No, to hvala Bogu je bil naš guide, ne mi. Ja, se to je bilo čisto sveš. Tako jaz sem ta prvi od nas treh in tako hočem probati to speljati. Ne, noben od nas ni probal tega. Ne, jaz sem se že spustil, da bi to šel in pa mislim, da se je on ustal, v glavnem polsko, da bom jaz tvoj motor, no in pa si videl ta posnetek in smo bili tako, ok, tle niti probati. Nočemo. V bistvu je ta državni prvak ali tretji je v bistvu zvozil čez 106 motorjev, ker tudi oni niso mogli. A veš, kaj on namest njih. Ja. In to je bila en challenge, ne? In pa greš naprej in je nekaj drugega in je neka voda in enkrat pade noter. Prav on pade v vodo noter. Ampak tako salta, tako deblo se zatakne in salta čez balanco. V potok, tako cel. Ja, ful tak, lepe scene. Wow. No, to. Crazy. Ampak to se hoče prereči. Je nevadno iz tega, velika verjetnost, da bi si kdo kaj, ne vem, nategnil, zvil tako. Mislim, verjetno moraš vsem sam presoditi, kje je tvoja meja. Itak, ampak... Sam, če ti veš 4 ljudi, ki gre čez neki, a ne? Malo si tako, pa ne bom jaz zdaj tak. Ja, valjda. Mislim, to pa tudi... mi smo na začetku ful njih gledali, kako je on speljal in ti nisi vedel, če ti lahko sam si njega videl. Tako bom podobno, kako on to speljata. So včasih gre, včasih pa ne. No, ampak meni se zdi, da naivno, da downside, koliko bi se lahko mi tle poškodovali, bil omejen, medtem, ko tu recimo čez celo Afriko, ko ti to hitro po teh cestah peleš, tle gre pa kje ful narobe, ko ti pa 100 se zaletiš ali pa padeš. Pogosto padaš, ampak ful, tam pa če enkrat padeš, lahko umreš. To je mogoče tle mal boljšno. Ja, pa tist je tudi
se pravi, tole long way down ne greš po takem terenu, ker imaš pretežek motor, ti nosiš sabo vse, veš, na motorju, ne? Ti imaš tiste kovčke. Moraš po cesti Kako se že tem motorjem reče? Ne vem, enduro. Ne, to ni. To ste potovalni. To je že potovalni. To so veliki, težki motorji, ja. Saj jaz se to ful ne spoznam. Ful benzina imaš tudi noter, ne? Velik ta tank. Ja. Ampak to mora biti vse noro, ja. Afrika, to bi... Ful doživiš, ne, se ustavljaš. Tako, sej, tudi to, ful je bilo teh challenge-ov, pa smo bili z naravo, pa premaguješ naravo, to je zanimivo, ampak to, kad ti te GTA karakterje spoznaš, ne. Ker v bistvu, to je nekaj, Kirgizistan je tako čist, a veš, res je odmaknjene. Se zdaj postaja bolj popularno, pa tudi to sem hotel reči, ne, s temi smo ful postali tako, blizu smo si bili, pa ful so v redu bili fantje, ful cari, ful zebanti, bili smo že tako, veš, sploh te srčke, ki smo jim dajali, ne. Tako res smo se povezali, ne, in zadnji dan smo tudi šli skupaj v savne, pa smo se tam malo pogovarjali na večeri, ki so tudi za feedback sprašvali, ne. Pa so rekli, da zdaj res turizem prihaja v Kirgizistan ful na hard, pa na TikToku ful ratuje popularno, ker je res lepa narava. In upam, da jim uspe ta biznis, ker se mi zdi, da oni tudi ful uživajo v tem. Veš, če bi imeli vsake 2 tedna eno tako grupco. To je dream life. To je ful dober, ne. Tako da mogoče lahko Kristina da kontakt od njih v opis dol, ker sigurno nas bo ful ljudi sprašval, ker že mene je sprašval, kako ste to organizirali. Da damo kontakt od tega modela, pa tako no. Je to sicer malo dražji trip, pa ne daš tam 5+ na osebo? Ja, ampak lahko narediš za full mind, ker... Ja, verjetno, ja. Veš, mi smo res to si izmišljevali, veš, to so prvič za nas naredili custom. Ali pa je tako, mi štartamo, oni vse naložijo v nek sovjetski... Vojaški tovornjak, ja. Tovornjak z gumami velikimi, tako, 1,5 m, je premet gume, tako huge. Zbašajo te motorje noter in... Ugotovijo, da je prepočasen ta... S tem ne bomo mogli. Ker gre kaj, 30 na uro, ne? Ja, ne, ful počasi šel. In mi ne bi mogli imeti 11 dni tega, ker bi oni skozi zaustajali. Pol so mogli menjati v bistvu prevozno sredstvo, da so dali na tako prikolico motorja. Ampak res so bili tako full fajn. Ja, to je res, to sem še prehotel, da tak motor, ki ste ga vi imeli, ti res omogoča iti dosti globok v tako naravo. Kaj je, tam kaj asfaltna cesta je že, to je človek že osvojil, ne? Ja. To pa res. Točno to. Kjer ste se pa vi vozili, je pa... Mi se večino časa ni sploh ceste, niti makadam. A veš, ti si dejansko v gozdu. Ja, v neokrnjeni. In ti gledaš v bistvu, to je pot, ne? Tako intuitivno vidiš, tukaj je lažje, ne? In to postane pol pot, ampak to je tako nič čez potok, ne? Vse se pošpricaš, greš noter takole čez reko, ne? Tako, ful je unknowno, a veš tudi, ker je tam, kaj je uhojena stvar, tam, kaj je cesta, je že preizkušeno, ne? Ti si pa kle res tako, ne veš, a ne? Ja, čist. Koliko je globoka reka, recimo, lahko da na koncu te, ja veš, noter, a ne? Prvi bo zvedel, a ne? Ful si v zdaju, zato ker ne moreš ne biti. Ti, če začneš nekaj razmišljati o svojih problemih, pa o življenju, pa sem jaz zdaj res srečen, a je to dober, koliko je to stal, boš padel. Boš padel, a ne? In ti se tam vozaš, a ne, tako včasih celo hiter, in tam sem prav začutil tako, jaz sem zdaj noter. Ja, mene ni. Sam naslednja stvar je, zdaj unovč. Ja, te kamne skozi gledaš. Poslušaš, vidiš, a ne, tako. Res si noter. In se mi zdi, da je ful zdravo za mind, a ne. Ful se spucaš, ker nimaš misli o sebi skozi, a ne. Ja. To je meni bilo ful dobro. Ko bomo zmontirali, ti moram serijo naših pacov pokazati, ker to je kar smešno. Sploh ta prvi dnevi. Ja, to po moje, če bi imel še enega snemalca s sabo, to bi bil po moje ful gledan. Mi smo tega tipa z dronom.
Jaz sem imel GoPro na čeladi, pa imel še Gal GoPro na čeladi. Ja, pa doskrat smo še tako, ko priješ nek lepa pokrajina, pa poslikaš. To je malo materijala. Ja, ne, se ta del sveta je res unik, to je res zanimivo. Ful. Lepo. Ja, awesome. Kaj pa next? Naprej? Ja, pa je pa Klemen šel pa v drug ekstrem. Tako zatem. Kaj je Antarktika? Klemen je človek ekstremov. Kaj sem pa rekel? Ne, ti šel iz tega? Jaz, da sem že šel. Kam pa sem šel? Ja, v London si šel. Ja. Smetano. Je bilo pa res smešen. Dej, še to povem. Se pravi, jaz sem bil, smo bili v Kirgizistanu 11 dni, pa ta punčka, pa narava, pa res odmaknen. Spimo v Juti. Sicer Juta z Starlinkom, ker sem jaz imel Starlink sabo. Starlink je imel sabo in vsakič, ko smo nekam prišli, je on pred Jurto dal Starlink in je delal zvečer. To je bilo noro. Mi smo pa TikToki. Jaz prve 4 dni nisem imel telefona. Se mi je spraznil in sem ga kar pustil, ampak pa sem ga pač počgal. To je bilo še zanimivo. Ampak ja, jaz prijemil iz Kirgizistana, grem takoj na Krk, imamo party ladico, kjer sem rolil musko. Se pravi, to je res cel dan, tako folku se zmeša. In prespim in grem nazaj v Ljubljano in zvečer letim v London in grem na Wimbledon, v private paviljon s temi Versailles modeli. In sem bil tako, kjer teden, kaj je to zdaj se glih kar zgodilo. Jaz sem bil odmaknjeni Narni, pol sem bil na partiju, ker sem rolil musko, pol sem bil pa v High Society-ju v Londonu. Ja, to je pik, stari. Tako zgleda Epic Life. Če ne zgleda tako, jaz ne vem, o čem govori. Ne vem, o čem je Jani 20 let govoril. Da je Epic Life. Jaz sem vedel, da nekaj tasga mora obstajati. Ti si tam. Ja, za en teden. In? Noro. Kak je bil Wimbledon? Ja, ful je zanimiv to, čist drugačne energije, itak, take posh, fancy. Pa ti tenisa nič nisi nikoli spremljal, ti nič ne veš o tenisu. Vem to točkovanje, tako da sem lahko spremljal, ampak nisem fan ali pa karkoli. Ful dober. A res? Ful mi je dober, veš kaj, ker je tako, kao mi navijamo, pa je pa čista tišina, ko on servira. Je tak spravili prežet experience. Moraš biti v belem, moraš biti v svetlem, moraš biti tih, moraš biti to. Spravili vedenja. In to je ta artefakt, po moje, te britanske civilizacije, urejene, malo bolj high, mi smo malo bolj high, veš, tako to prav čutiš, da še tam obstaja, ne? Folk s temi kapcami in jaz pridem itak cel v črnem. Kit kmet. Res. V črnem čist. Tako, hello sir, veš, tam v paviljon. In mi smo imeli tako posebej paviljon, pa še posebej sobo. Mogoče povej, kako si... Ja, ti si mi častil, ne? Da grem. A to si hotel, da povem? Sam to. Nadaljujem. Poslovni partneri so naju povabili, mene pa Tjaža. To so te Versailles. Z njimi celo delamo konferenco v Ljubljani 22. septembra za developerje. To sem zdaj prvič tako javno povedal. Ampak ja, oni so nas povabili in je bil tako res ta, až prideš tja, šampanček, sirčki francoski, francosko vino, Michelin, šef vam bo zdaj kuhal, a veš, in ti imaš tam posebej, poješ, pogovarja se kao neki v biznisu, pogreš pa peš čez ta Wimbledon vas, to je pač ful teh igrišč, in do tega glavnega igrišča imaš 5 minut hoje. Eno je pa glavno. Stadion. Eno je glavno, največje stadion. In vse te tekme se tam dogajajo. Ta glavne, ja, ampak cel dan se pa konstantno povsod ta turnir, junior turnir, uno, tretje. In to je koliko je teh igrišč tam, kaj? 15 ali 50? 5-6. 5-6, Ja, 5-6. In to ta veliko. Je pa main court. In sem gledal 2 tekmi. In je to tako zanimivo, ko ona 2 igrata, ti ne smeš priti noter. Ti čakaš in ko se odigra ta set,
oni spustijo en gre folk lahko na WC, se pravi, ti vmes ne smeš vstajati. Wow. In tako je res. Ni to fuzbal neki. Ja. Vsi derejo. Za rajo. To je tako. Je cel stadion, tako predstavljaj si 15,000 ljudi. Upam, da sem to prav rekel. Mislim, da ima vse malo več. Mogoče 20,000. Ja. Ne zgleda tako veliko noter, no, se ni zdaj to nogometni stadion, valjda. Ampak je tako tišina. Je tako ful zanimiv, tako zakašla. In to mi je bilo ful dobro. Sicer se ne moreš pogovarjati. Ne, promaš 15,000. 14,979. Ja, fora je, da recimo bejzbol je meni ful boljši, zato ker ti, ko z nekom greš, se lahko konstantno pogovarjaš in to 4 ure traja. Tam bo šel žur. Ja, šel žur, ješ hreno, hot dog in lahko ful biznisa debat narediš, klej se pa mi ne smeš se pogovarjati. In to je tako res fokusno. A tudi v paviljonu noter, ne? Ne, paviljon je pa posebno. To je zunaj. To je zunaj. To je pa tak posebna stavba, kjer je VIP. Aha, ampak ti ne vidiš iz paviljona. Okay, Main courta ne. Main court je zaprt stadion v bistvu. To, kar pa ti misliš, je pa main court ima tak sekcijo, ki je za royals ljudi pa celebrity. Bil je Roger Federer recimo tam, pol je, a veš, če kdaj kraljeva družina so tam, ampak to je res tako full. To ni tako, da bi jaz sploh imel šanso prijeti zraven, ker je to 30 stolov. In oni so tako, tudi barva je drugačna in oni imajo tam tako posebej, in si jih tako gledajo. Vsi tako s telefoni kamero zomerajo, veš, da vidijo, kdo je ta. In ja, ker sem bil čisto črnem, in jaz gledam tam folka, vsi so v belem pa v svetlem, jaz ko je sram saj kapo. Vsi imajo te kape Wimbledon, da si bom jaz kapo kupil belo. No in jaz pa tjaž greva v to trgovino, čekaj, kaj je že brand? Pozabil sem. Nek ta full fancy brand. Wrong guy, ja. Za avte pa veš, brande. Kar hočeš. No, jaz prijem noter in jaz, ko vidim neko kapo, pa jaz, ko dej tjaž, da mi kup to kapo. Tako malo ga zamam. In on še se eno zbere in gre na blagajno in tako 300 funtov, 2 kapi. Pa jaz, ko thanks. Pa se malo boljš počutil, bolj v skladu s folkom. Ja, pač te nek prijem, pozabil sem, kako se reče. V redu, spoznal sem tega glavnega od Vrsela za Evropo. To sem imel kar srečo, ker to je bil edini tip, ki sem se takoj z njim zaštekal. In smo se ful padla noter in je rekel, a vam razkažem malo Wimbledon. In smo šli z njim v krog in pa sem se začela pogovarjati o biznisu. In smo se ful pokonektala in zdaj delamo že stvari naprej. Ampak pa so bili pa še njihovi biznis partnerji, ostali, to je bila, ne vem, neka firma v Ameriki, ki dela 20 milijard ali koliko, 40,000 zaposlenih. Taki pač ljudje, a veš tako. Tako da zanimivo, no. Pa drugačen experience, kot ta. Ja, to je kar zanimiv model, da v bistvu, a so oni kaj sponzorirali, verjetno so tako imeli karte? Ne, po mojem, da ne. Po mojem so kupali oni pač ta paviljon in daš po mojem 100 jurjev. So za tako. In biznis partnerje povabiš in se z njimi malo jih maseraš, tako sem jaz to videl. Ni bilo nič agende, nič uradnega programa, mi smo samo imeli te nalepke. To je networking. Networking, ja. Relationship building, ne. Ja, pa so bila tam 2 noči, pa so šla pa nazaj. Pa smo šli pa delati. Zdaj smo pa bili v Avstriji od srede do sobote, do večeri. Ful intenzivno. Delali smo plane za naslednje let, za kor vodstveno ekipo, ki nas je 5. Je bilo res intenzivno. Jaz sem bil včeraj pa danes protko izžet. Jaz tudi. Tam sem bil pa high energy. Ja. Ful zanimiv. Ja. Tako po 6 ur, veš, ti neki skupaj planiraš, brainstormaš. Cel dan, to smo od 8 do 10 zvečer. Cel dan. V tej hiši, ki smo mi smučali. To točno se reče. Je ful dobra postavitev za take stvari, ker imaš del, ki je miza, lahko delaš, pa se pa sam premakneš v dnevno sobo in imaš TV za prezentacijo
Ne, top. In ful je bilo dobro. 4 Vsi smo v spalnice. enem prostoru skozi. Fula. To da bomo po moje večkrat Mhm. šli tja. Glih za take stvari. Ja. To je to, evo. Zdaj smo imela uro pa pol, jaz pa Jani, zdaj imaš Tako. pa ti uro pa pol. Zdaj pa ti povej, jaz kje imam- si ti dobil ne, barvo. Jaz imam zdaj 2 minute, stari. To ni. Ne, čakaj, ne bi zdaj. Ne, mislim, da ne. Ha? Mislim, da si Ja. tudi velik. Odvisen, kaj poveš. Je vse? Vse. Vse. 15 dni. 15 dni, ja, sem bil v Italiji. Italija, res moja država, to je tako lepo mi je v Italiji, ful. Ja, ti zdaj že večkrat si. Ja, Ti si ta, po moje, old money vibe, Ja. italijanski, pa še te italijanski avti so ti všeč. čist. Tako da ja, ti imaš tam nekaj. Ja. Italija je meni amazing. To niso bile take ekstremno, kako bi rekel, z adrenalinom nabite počitnice. No, tudi Ker verjetno. sem, Tudi ker, verjetno, ja. ker Je mal glavni... prefrontal cortex tudi daj odpovedal, verjetno. Mal kontrolo si. Sigurno. Ne, v bistvu cilj je pa bil počitek in odklop. Tako da sem prvič po mojih 15 letih, da sem, kar se tiče dela, pa nekih teh z podjetjem povezanih stvari, sem imel čist nov. Hudo. Je pasal. To smo tudi že prej se uskladili, da nisem jaz rabo nič. Ne, jaz nisem nič vedel. Sam ni ga bilo. Si, vedel si. Ja, je bilo ful dobro. Hudo. To je bilo ful dobro. Tako nisi imel nič laptopa s sabo. Imel sem računalnik s sabo, če bi bila kakšna okej. res neka, ne vem, kakšna kritična stvar, ampak ga nisem odprl, cel trip. Ja, skoraj v bistvu pot čez celo Italijo, bilo je v bistvu 2 fazah, najprej Toskana, pol pa Amalfi Coast. In Z avtom. Ne. z avtom, ja, sej ni bil trip, kot da se zdaj Road trip. Ja. road trip, sem šel po cesti, ampak ne zdaj, da bi iskal neke backroads, ne, pa tako sem se veliko po avtocesti vozil, ampak je bilo bolj te lokacije, pa da smo pol tam. In ja, res je bilo fajn, dobra hrana, ko sonce niti ene kaplje dežja ni bilo v celih 2 tednih. Ampak kaj, Bral to, sem. to sta spala kaj v nekih hotelih? Ja, prvo v Toskani sva bila v enem takem res poster kart toskanskem, takem old country resortu. Zdaj, ker rečem beseda resort, folk misli, da to je, ne vem, zdaj ful neki fancy, ampak No, pokaži mi, da si predstavljala. čakaj, ti bom pokazal na sliki, v bistvu to so stari objekti kmetijski, ki so predelani v Accommodation. tako v accommodation. Čakaj, da V najdem. Toskani. V Toskani. To je čisto v bistvu v osrčju Ker ne vem, če veš, Klemen ima Toskane. tudi rad lepe hotele. Sem to ni hotel. Je hotel, ampak Tudi luksuzen hotel. Jaz mislim, da ti bi z nami to rad. Ja. Ne povabi me nikamor. a veš, to je tako, ne. Pač Ful lepo. taka romantika v bistvu, ta Hudo. podeželska. To je kaj ima ene 15 sob. Ne, to v bistvu so različne hiše. To je veliko v bistvu. Aha, in ti celo hišo vzameš. To je veliko, lahko celo hišo vzameš. Čakaj, ti bom pokazal. Bazen To glavno, bazen imaš, v bistvu tako 2 hiše imata svoj mali pool, pa na celem tem sta pa še 2 poola, en je quiet pool, ni niti muske, otrok ne sme biti tam in je res sam ptički. Pol na drugi strani je pa ta za otroke še pool, ki so tudi kakšne družine, tam je pa lahko pač malo bolj tako. Čakaj, moram prav eno sliko najti, ker je res taka. In na vsaki tej Domači. lokaciji sta bila en teden. Sva bila, tako so bila 4, 5, 6 noči. Okay. In sploh si ne predstavljam, kaj tle cel dan delaš pol. Nič. A si kaj bral? Nič ne delaš, bereš. Jaz sem bral eno Bereš. knjigo. Malo greš še plavat, v bazen, ješ dober, Hudo. spiš. Tako.
Zelo ne, to sem rekel, zelo ne adrenalinsko. Hudo. Čakaj, iščem zdaj tole neko slikco. To je prav za, spod je restauracija. Spod je restauracija. Dobra restauracija. Zelo lepo. Ful. To je v bistvu tako, restauracija je, ki je odprta in zvečer pride tudi folk od drugot. Praskaj imaš telefon. Drugač imam pa, praskaj imam. Tako da tam je... A nisi sam rekel, a to ni iPhone? Ne, to je Pixel. A tega se pa da? A nismo zglizančili? Ja, očitno, ne vem. O tem govorili, da iPhone se kao ne da? Mislim, da se popraskati, samo imeti trši material, kot je ta gles, lahko popraska. In ključi niso. Ključi delajo male praske. Ampak všeč mi je, kako ima svojo punco za background, vidiš to. Ja. Me je tudi všeč, da imajo ljudje. Jaz bi tudi to imel. Ampak... A imam lahko to sliko? Mislim, dobro mi je v zadnjem. Tako da, to je bil ta prvi del. Pa smo šla pa do Amalfija. To je bil pa, pol en dan sva se premaknila, sva bila pa tam najprej. Jaz to ne. Ja, mene je ful folk svaril, ne id z avtom, to so oske ceste, to boš tam se, ne vem, v prasku, ne vem. Ampak meni je bilo tako, v redu, mislim, nimam jaz zdaj s tem problema. To je ful gužva zdaj. Ne, mislim, v mestih je gužva. Čisto normalno bi rekel za neko poletno sezono, ampak veš zdaj, da bi rekel tam, da pa ti... ne vem, se ne moš premikati po obali, ker je toliko ljudi, ne. Zakaj pa ne greš recimo septembra? Kako ti to tako razmišljaš? Zdaj zaradi biznisa nisem šel septembra. To je bilo zdaj najboljše. Ker si čisof. Ker je nam tudi malo, veš, good point, ja. Boljše je bilo iz vidika tega organizacijskega našega podjetja. To je res. Dobro ti razmišljaš tako, poslovno. Mi je všeč, da je to že ukomponirano. To je vse premišljeno. To je Klemen vedel, da to ni na ključe, sam ni pa razumel. Zato sem samo vprašal. Sem vedel, da mora biti razlog. Zato, ker tako, če nisi delavc v vrtcu ali pa v šoli, da res moraš imeti kolektivca takrat, če ga lahko greš, je ful boljš iti septembra. Pa še to je. Se strinjam, ampak veš kaj, mogoče je takrat vse že malo spremenljivo vreme, septembra. Moš biti pripravljen, da le spremeniš plane, Kaj jaz sem imel zdaj res tako pač sonce skozi. Mislim, ali pa maj, recimo. To je lahko en teden drž. Lahko imaš tudi oktober brutalen. A polet pa ne. Ja, tudi lahko sam je pa manjša verjetnost. Amalfi ima julija skoraj skozi. Ne, maj pa september, tudi začetek oktobra, da sploh tako, če greš v Dalmacijo, je najboljš. Ja, to, da si sama, veš. Moč pa pač biti fleksibilen, ker lahko da pač v cel teden daš, pa moš plane spremeniti. Da se ti to avgusta zgodi, mala šansa. Ok. Dej povej za to pri Amalfiju hotel ta. Mislim, ta samostan. Ker to je kar zanimivo, da sta vidva bila v nečemu, kar je bilo pretvorjeni samostana v hotela. Ne? Ja, to je v bistvu ena ful zanimiva zgodba. Najprej tako, mogoče Amalfi res je zanimiv to, kakšna je to geografsko pokrajina. Ful neprimerna za življenje, da mu tako reči, za življenje. Ker to je morje in iz morja se dvigne klifi in taka pokrajina res težka. Sej Monte Carlo je tudi tako, ne? Ampak ima vse en mal, tako, tako je res to mesto, Monako se mi zdi, da je vse en mal, ampak podoben. Ampak Amalfi je pa tako na hard, cela ta v bistvu obala. Sej Amalfi Coast se imenuje potem v mesto Amalfi, drugače pa najbolj znano mesto tega območja je Positano. To je tisto, ki je res tako posterkart.
Pa imaš pa še neke te vasice, tam Atrani, pa tako. No, in začetek poselitve tega območja je v času propada Rimskega cesarstva, ko so bili vdori teh ljudstv in je ta folk v bistvu iz teh Rim, Neapelj, tega osrednjega dela Italije v bistvu bežal na jug in so pol oni šli čez to gorovje, a veš, na temu v bistvu polotoku je pod Neapljem, je to gorovje in je res težko prehodno in oni so rekli, ok, bomo se mi na drugi strani tega gorovja bomo pač začeli. Tako da to je bila neka taka geografska zaščita za tista ljudstva, ne. In ja, so pač začeli tam s temi ribiškimi vasicami in to je nekak začetek poselitve tega območja. No in na enem delu, na klifu, so si neke nune naredile samostan. Mislim, da je vrhunc nekje v 16. 17. stoletju je to tako obstajalo, pa je pa, ne vem, 1800 je pa to pač, ne vem, propadlo, se razpustil in je bil ta objekt zapuščen, ampak ga je, mislim, da na začetku 20. stoletja ga je nek italijanski bogataš kupil, ga je spremenil v hotel, ki je imel, ne vem, 5 sob takrat, tako čist full basic, ampak tudi je pol enkrat propadal in je bila ta zgradba zapuščena pol desetletja. No in pa je zgodba te lastnice nove, ki je bila pa žena od enega modela, ki je v dotcom bublu imel firmo i2 Technologies, oni so delali neko, kako bi rekel, software za velika podjetja, tako kot nek SAP, in to je takrat ful bilo v vzponu, a ne, zaradi interneta. No, ampak ta gospod, ta lastnik tega podjetja je mlad umrl in je potem zapustil veliko premoženje tej ženski. No, je bila tam na počitnicah in je videla to zgradbo in jo je to nekako, ne vem, inspirirali in je začela nekak 10-letni projekt svoj, da bi tukaj ustvarila hotel in pol je to šlo čez full teh, ne. Se moš tam z oblastmi zmeniti in kaj bo to. In to je čist tak, to je hotel, ki ni del nobene verige, to je vse tako kasten, a ne. A pokaži kako fotko? A to je nek znan hotel? Ma ne vem, če je znan, ne vem. To zgleda, čekaj, ti bom pokazal, mogoče tale full reprezentativ. Se ta zgodba je zelo podobna zdaj temu, kaj da hoče Ivanka Trump narediti, sam njo pa nima tako radi. A to pa ne vem. Ja. V Albaniji. Zdaj je bil full upor, kaj je ta... Hotel hoče narediti. Jared pa Ivanka sta našla, mislim, nek otok, ki hoče narediti resort in za Albanija na polno se uprla temu. In, čekaj. No? In to je koliko sob zdaj? 20 sob. A to je huge. Ja, velik je, ja. Ampak je to je huge. 20 sob. 2 sobe samo tle. Ja. Tako da notka prideš je res tako, kada si se v bistvu čist ogradil, v samostan si prišel. A res? A veš. Še vedno je ta vibe. Ja, tako, res ne sme seksati, še vedno. Sta upoštevala. To pač ni za v javnost. Mislim, pa čakujem, da stano. Sej tam lahko takoj greš pa v spovedi. Če se ti bo kaj slabo... Lahko greš. A greš lahko v spovedi? Tam je ena ta soba, kjer imaš spovednico. Ja. No, sej pol ni problem. Narediš zjutraj, greš v spovedi, pa pol naprej. Sam to shotel reči, da ne boš ti tist, ko se ti bo pol nekaj slabega v lifeu zgodil, pa bo folk komentiral, evo, sej. Ja. Kaj je takrat seksov tam, kaj ne bi smel, tako za fuzbalere. Mogoče bi se mogel vzdržati, ja. Ja.
Ja, ker te nune so živele toliko izoliran life, da one niso smele imeti niti stika z zunanjim komorkoli. Wow, kakšen zgradba. Ja, in znane so bile pa, da so v teh vrtovih. Kako se reče? Sem to, da bo folk lahko poiskal. Monastero Santa Rosa. Monastero Santa Rosa. Ja. Nune. So nune, ja, pač pridelovali, tako z zeliščarstvom so se ful ukvarjale. Okay. Ja, ful lepi vrtovi. Pa s peko, no, pač z temi pecivo, kruh. In polka so one prodajale te svoje izdelke, je v bistvu tam ena taka vrtljiva stena, da one niso imele, veš, stika, da niso videle nobenega, pač najde tam pršel, one so v steno obrnile. A niso imele nič stika? Nič. Ti si šel v ta samostan in si se posvetil Bogu in nikoli stika z zunanjim svetom. Pa si čutil, kaj tega vajba tam, ta stavba ima kaj tega vajba? Jaz, ko sem prišel tja noter, jaz sem bil res overwhelmed. Seveda so zdaj oni to naredili zelo komercialno. Mislim, ne komercialno, ampak zelo, veš, noč so neke take dišave. Ampak ta glaven hodnik, ki ste videli, stavba je tako v L, ta glaven hodnik noter je special. To tako čutiš, nisem jaz zdaj prišel nekam, ne vem, nek hjat z neko zgradbo. In to stane na dan, to je bila zdaj high sezona. Ne bi zdaj v teh cenah, ampak drago je. To je drago. Pa se si lahko pogledajo. Vse si lahko pogledajo. Kdor si hoče, naj si pogleda. Da ne bo hate komentarjev. Ja, lej. Bojo vsakmu predmetu, tako da. Jaz saj nisem tam narave uničeval. Ja, to je res. Hecam se. Tako da kle je bilo res tako. To je bil vrhunc tega potovanja. Pol za zadnjo tretjino sva bila pa čist po obali mal naprej. Sva šla pa v en hotel, ki je pa čist pri vodi. Kakle sva bila še vedno dosti visoka, ne? To si na klifu in v bistvu... Nimaš do morja, ja. Ja, nisva nič, pač pa ta bazen je in je tako itak, to bil hajat. Pa so bila pa v enem takem, v bistvu družinskem malem hotelu, a veš, kaj je pa tako čist. Ja. Ob vodi. Ta je recimo taka dobra slika, ne. To ima pa ena družina, ti se tam tako zovnarjem na zajtrku, na kosilu, tako, pa njegova družina dela. To je pa ena stara vila, ki je bila narejena po drugi svetovni vojni. Pač nek privatnik, ne vem, nek italijanski bogataš. No in ta lastnik je pa to pol kupil 30 let nazaj in je naredil tak hotel. Je tudi čist malo sob in je vse tako zelo na komod. In je pa res ta old school vibe, ki si predstavljam, kako so, ne vem, 60 let nazaj, če si šel na take počitnice, ne? Si pa verjetno bil v neki taki hiši, ki je zelo basic vse, pa te stopnice do morja in pa sem v bistvu, tam sem pa sam plaval cele dneve ob tem. Kle je sicer ful je popularna itak ta obala cela za jahte, da se pač tako tam ustavijo, ne? Ampak ob obali se da pa ful lepo plavati in je ful veliko teh jam, ne, ki so taki klifi in pa je v bistvu tako, morje je z erozijo spodjedu v bistvu klif in greš lahko ful noter, a ne. Scary. Malo tudi scary, ja. Malo tudi scary. To pa je bil adrenalin, vidiš? Ja. Jaz rekel prej, da ne. Ja. So ene jame so prav tako, veš, da ti priješ nekje noter in pol ti ven prideš iz vode. Si na pesku. Aha, ja. In not v jami. Tako, not v jami in pol greš pač malo čez ta rov. Samo moraš paziti to, da not ne zaspiš, da je kakšna ta oseka pa plima. Plima. To je res, ja, to je res. Tako da, ja, dobra hrana, počitek, tako, to
To je bil highlight, oziroma to je bil namen. Pa si se spočil? Sem. Ne, itak, to, da nisem nič uporabljal deviceov, razen to pač, kar sem slikal, drugače sem pa telefon imel dosti na off. Si knjigo si večino Knjigo časa. sem bral, ja. To je dobro. Si opazil v mindu, da je drugačne. Ja. Itak. Sploh zdaj, ko sem prišel nazaj, čist, sem se tako, kada sem bil, veš, postavljen. Kaj sem res, da je, itak smo delali ful, zdaj spomladi. Tako da ja, to mi je kar tako, tak model počiten za mene. Tako, da nekam greš malo dlje. Midva še ne veva, ampak ja, se priporočam za kako povabilo, da še midva sprobava. Ja, mislim, da gledam to, kaj poslušam, kaj morate vi delati. Sicer je to zelo taka, pa sem se malo hecel, res posod so same stopnice, ker je to, kaj veš. In hodeš ful hodeš po stopnicah. To je dobro. Ker je tok imaš ritko pa malo strmo, trdo. Drugač pa zanimivo, Amalfi je bila ena izmed prvih teh mestnih državic sredozemskih, ki so v bistvu ful obogatele in je bila neka proto oblika te Beneške, in oni so prvi, ki so naredili, oni so svojo valuto naredili, Tari se je imenovala, in ta valuta je nekaj časa bila sprejeta po celem Sredozemlju. In oni so ful trgovali z Levantom, s Turčijo, pa z zaledjem pol Italije. In so neki začetniki v bistvu tega merkantilizma evropskega. Tako da sem malo bral o teh ljudstvih, ki so kle živela. In ko sem bil v tem bazenu, Kaj je bilo to, 1600? Je, še prej. Amalfi, mislim, da je imel vrhunc 9. pa 10. stoletje. Aha, okej. To je bilo pa res zgodaj. Ja, ful zgodaj. Oni so tudi v bistvu bili pobudniki prvih teh pomorskih trgovskih nekih pravil, kako bi mogel... Kodeks, ne? Tako nek tak kodeks, ko sem pa raziskoval, kako so to včasih tako nobenih elektronskih zapisov, nobenih mailov, zdaj mora pa ena ladja na veteric stari tam v Izraela, veš. Kako si ti vedel, kva je gor na ladji, kako si... In ja, oni so v bistvu to nekako začeli, da so te ladijske, kako se že reče, nek logbook, kaj je vse gor, in v bistvu so si... Inventar pa... Tako, zmislili so si ta sistem, da je nekdo v bistvu bil reprezentativ na ladji in je šel z ladjo in je pol poskrbel, da se je tam to vse razložil, da je vsaka stvar šla, in so imeli zelo so imeli izdelan sistem logistike teh osnovnih stvari, osnovnih teh dobrin, s katerimi so trgovali. In so tudi bili nekako pobudniki tega, da so vedno več papirja rabili. Zato so oni tudi s papirjem pol tam v ozadju Amalfija so neki muzeji, kako so te prebivalci papir delali, da so v bistvu lahko vodili to računovodstvo za te porte. To je ena taka ful zanimiva stvar. No, in ko sem bil na tem pulu in ob tem bazenu pa gledal dol ladje, itak se tam ful ladji, voz. In sem se tako malo spraševal, prvo, ful mi je zanimiv ta ladijski promet, logističen, ta svetoven. In sem bil tako, sploh ne vem, kjera firma je tako najboljša, največja. In največja firma, veste, kjer je največja ta shipping company?
A ni ta Evergreen, Ne, ampak to je ena huge, ni? je tudi velika, to je kontejnerska v bistvu. Evergreen, mislim, ali neki... Ne, največja je MSC. MSC, ja. To Se ful vidiš. Ja, MSC je Mediterranean Shipping Company in to... Največja na svetu. Ona je največja na svetu. Oni imajo več kot 900 ladij. Teh tankerjev velik, pa... Kontejnerskih, predvsem. Ja, mislim, da temu reče tanker. A ni ta ladja, tanker je samo za nafto. Tankerji so tisti, ki tekočino, mislim, da prenašajo, te so pa kontejnerske ladje, tovorne ladje. Ja, tudi v Kopru, da se vidiš MSC. No in ta MSC je pa Bootstrap. je pa business story zanimiv. To je pa Gianluigi Aponte, on je eden najbogatejših Italijanov. Se pravi, on se rodi v družino pomorcev v Neaplju, ker je že njegov pradedek, vsi dedki so neki v ladjarstvu, neki kapitani pa tako, ne. Niso nič kaj ful bogati, ampak samo preživljajo se s tem pomorstvom, ne. No in on isto hoče biti kapitan, naredi to pomorsko šolo in pol on fura nek trajekt v Neaplju. In spozna svojo ženo gor, neko Švicarko. In on da se pa preselite v Švico, da bi on kao, da bi tam pač živela in on tako ne moram biti z morjem povezan. In začneta tako, da sta samo nek posrednik. Ok, jaz poznam unga, ki ima ladjo, daj ti boš z njim ta prevoz naredil. In nekako se odločita, da mogoče je tukaj prihodnost in potem prvo ladjo svojo najameta. In on, mislim, da prav fura. In tako nekaj časa gre in pol drugo ladjo in pol kupta eno ladjo. In čas teče in to se veča. Pač ta firma. In to je danes, spravo oni imajo danes več kot 900 ladij. Mislim, da njihova največja ladja sprejme 24,000 kontejnerjev. To je tako insane scale. To sploh se ne znam predstavljati. Kaj prej smo govorili, un stadion, 15,000 ljudi. To je 34,000 kontejnerjev. Ja. Ne, noro. A je to res, kar si nam povedal? Ja, poglej na internet. Na internet? Na internet. Ali pa sam kak dan počak pa v komentarje poglej. Ja, v komentarje. Imajo porte po celem svetu, tudi na železnici neki. Pol je on v začetku 90-ih se odločil, da bojo šli tudi v te križarjenja. Se pravi, so tudi MSC Cruises. Točno. No in tako, kar mi je bilo pa najbolj crazy, je, da je to še vedno privatna firma. In on je še vedno živ? On je še živ, sicer je par let nazaj predal sinu, ker zdaj je on, 86 star. Bootstrapped since the beginning. Ker vsi njegovi konkurenti, Maersk, tist Kitajc, kva je že, Hanjin ali nekaj, kako se imenuje, pol Kenenagel, to so vse neke konglomerati, ki so države noter, public firme so to. In on je rekel, in polka je mala analiza, kako so oni v bistvu toliko časa jim je to uspel, je lih to, ker so private in so lahko vse te krize, ki so bile, so lahko izkoristili in se hiter prilagodili. Recimo, ko je bil COVID, so oni tako 300 še ladij, kar najel kupili, da so v bistvu, ker so razumeli, da bo potreba po tem shippingu pa logistiki, da bo toliko večja. In je ful zanimivo, ampak ful privatno živijo tako. Ja, prve tri, ta Evergreen, ki sem jaz rekel, je 7. največja. Prve 3 so evropske. Pa je pa Costco China, na 4. pa je spet nemška, 5. Kjer je nemška ta, kjer je nagrada? Hapag-Lloyd. Hapag-Lloyd. Crazy. Ampak oni so
oni imajo 1000, medtem, kad recimo te Nemci, ta 5 imajo pa 300. Ja. Tako da, crazy. Se tudi Dominacija. lokalna zgodba o uspehu, pa ne poznam njihovih bilanc, je ta Katrina Lines. To je tudi neka gospa, ki je ime Katarina, Ja. ki je še To zdaj pa ne poznam šefica. Ja, ampak veš, kaj si na Hrvaškem, vse posod je Katarina Line. Ne, oni imajo jadro linije. Je ta njihova za prevoz, da je. Ampak mislim, da je to del, je to ista firma. Ne poznam te, Ne. kaj si to. Katarina Jaz tudi ne poznam. Aha, oni so kar huge. No, ta zgodba mi je bila tako čist. Hudo. Crazy. Ker si nisem mislil, veš, da jaz sem si mislil, ok, te največje firme, to je tako obstaja že 100 let, to je tako kompleksno, da to je zdaj že država, noter lastnik in tako. In pa tako vidim, ne, največja ta firma je private, Iz 70. skozi je bila private, začela je No, da. 1970. Ja, veš, kje je tako postal najbogatejši človek na svetu? Aristotel, Onassis, ja, on je tudi s tem On je bil pa biznisom. ladjar, oni so pa prav delali ladje. Onassis. Ne, mogoče pol. Ali pa na začetku, ne vem. Ampak vem, da Ne. on je prav shipmaker. On ni logist, mislim tak. Ne, začel nitko. Nisem vedel, da so tudi dela ladje. Mislim, skoraj ziger, ker res sem zdaj bral veliko temu in oni, mislim, so bili shipmakeri. Aha, Onassis. ok. On je ful teh kitov lovil, transport je imel čez. On je pa v bistvu izkoristil ta moment, on je ful s temi zavarovanji. Veš, ena zanimiva zgodba je, to meni CIA, on je bil poročen z, on je najprej se poročil z eno ful bogato žensko in njen foter je bil v transportu in tako je pol v bistvu on prišel v ta biznis pa po skelu, pa se je ločil, pa se je z Jackie Kennedy poročil in CIA, sem že pozabil, zakaj je imela ful velik interes njega zjebat in CIA je v bistvu naredil tako, da so njega potem imeli plan tako zafrkniti, da bojo njegove ladje zasegli, ko bo on ne vem kje se zasidril z njimi in niso pa vedeli, da je on se ful zavaroval, da za vsak dan, ka ladja ne more pluti, dobi ful denarja in v bistvu njega so takrat naredili, ne vem, milijarderja. In to je CIA ful kasneje potem nekdo priznal, da v bistvu CIA on je bil Grk, da so ga, pa ne vem, ali to zaradi Jackie ali zakaj so imeli ta interes. Vem, da to je bil moment, pa je bil tudi nek moment, da so ful tankerjev potopili med vojno in pol je bil ful pomankanje in on je imel pa te tankerje na voljo, ne vem, nekaj. Vem, da pa takih momentov je imel, plus to, da se je dobro poročil, no. Je bilo pa njen ključno. Ampak nisem pa vedel, da so res delano, to, kar sem jaz poznal, niso dela ladje. Ampak ja, ful zanimivo. Ja, tako, mi, ki smo bolj v tem digitalnem biznisu. Boring, brez veze. Ja, mislim, mi smo, kako Klemen reče, to je biznis bitov, ne atomov. In tako malo imam tak respekt do tistih, ki se pa grejo ta biznis v fizičnem svetu. Meni je ful bolj kompleksen. Ja. Meni je zdaj ful dobro, ker prvič smo vsaj toliko malo iz interneta, da prodajamo fizične produkte. In ko vidiš ti te tovornjake, ko mi gledamo te številke, pa smo tako, ok, to je zdaj pač več, kot je bilo prej, sam še vedno, veš, neke številke ne predstavljaš. In pa sem zadnjič gledal slike, ki so neke žličke, ki jih mi še zadnjič prodajamo, pa šle v skladišče. V skladišče, skoro to, ki bo se rekel, to je za en teden. No, to je bil moment, ko je hodo, koliko je fajn te fizične produkte, ki imaš, tako, neki imaš feeling, da si nadil, ne tam, ja, ne vem. Drugo je pa, ker smo, to pomeni fulfillment center, ni mogel handlati in pa smo mi sami z ekipo se malo menjali, pa ob večerjih pakirali in v bistvu nismo dohajali naročil.
pa nas je pakiral, ne vem. Spravo, vi ste v eni uri toliko naročil spakirali, ampak v tisti uri jih je več prišlo. To je problem. Ti si videl te škatle in kako mi hitimo in to pakiramo in več prahaja noter. Stare pa, to. Kaj, če bi mi mogla vsako Astro zapakirati v paket? Ja. Feeling bi bil dober, kaj imaš tako, a veš, neki se... Tako, en je naročil. Ja. Evo, zdaj mu pošiljam. To je fizičen biznis. Full over. Ma svoj čar iz tega. Pa ja, vsi, ki pa so v tem, pa samo pa rečemo, če bi jaz lahko tega znebil, ker je to teže skalati, ful imaš nekih pa minusov. No? Ampak ja, ko pa vidiš tako neko, veš tudi nekaj hišo zgradiš, blok zgradiš, a veš, pa se peleš pol... Mimo si tako. Vse mi gradimo sanje. Ja. Sam si moraš dobro to predstavljati. Kako ta folk tam v... Sej dobimo kdaj pismo kakšno? Ali pa tako... Pismo? Ja, pismo. Daljši zapis. Kaj? Daljši zapis, ne. Mislil sem tudi fizično pismo, Aha, ko smo dobili. A res? Ja, in pol tako hvala, ker je... Ja, to je pa zanj sem imel, v bistvu tako sem imel, fokusno skupino sem vodil in jih je bilo 9 dijakov pa študentov. Ampak to so bili izključno heavy useri, se pravi, ti, ki so največ uporabljali. Sem hotel malo feedbacka od njih, ker res poznajo produktne. In sem res tako začutil, veš, tako ena je rekla, ja, 2 šuta sem imela pri matematiki lani in potem sem si vzela Astro in potem sem 5 pisala. Wow. In zdaj valjda sem si letno vzela, veš, tako ne. Ali pa imel sem 5 šutov, zadnjič sem... Čakaj, en je rekel, moja hčerka, kje smo bili? V pisarnah. V pisarni, ja, smo bili. Je rekel, moja hčerka je imela 5 šutov na koncu leta, a veš, to bi lahko bil popravci, ne? In vse popravila. Tako take stvari slišiš vedno pogosteje in ti je tudi fajn, ne? Če pa nimaš tega, je pa res težko, tako da si rekel, začutiti. Kaj ti sploh delaš, a veš? Mi smo se dostikrat pogovarjali, da si moraš predstavljati, recimo, ko je bil hot period, pa smo imeli 200,000 daily active userjev, se pravi, 200,000 aktivnih uporabnikov na dan, ne? In pol imaš te stadione, veš, kaj si predstavljaš tako, kaj je 50 ljudi na sliki, kaj je 200 ljudi na sliki, pol 15,000 je ta Wimbledon, ne? In pol tako, te največji stadioni so koliko? 100 jurjev. 100,000. In ti tako vidiš, 2 na en dan. In to si moraš, po moje, tako, ok, to res ni joke, ne, to je, toliko ljudi dotakneš s tem, kar si ti delal, ne, in je tako, dobiš malo zadovoljstva. Zdaj se predstavljaj, da si nek tak ladjar, ti imaš pol ekonomije tam na... Ja. Sam res. Basically, kadarkoli pogledaš, si verjetno ti to... bil udeležen v tem. Ja, še to sem samo hotel reči, da ta biznis se je ful spremenil, takrat so, včasih, a ne, tako je v bistvu, od tega Amalfi obdobja pa do nekje sredine 20. stoletja so v bistvu te shipping, te logistične stvari so v ladijskem prevozu so bile res zelo, kako bi rekel, primitivne na način, da so ladje pač seveda nosile ful nekih dobrin, ampak pa se je to v pristaniščih vse tako raztovarja, vse tako posebej in zelo je bilo zamudno to raztovarjanje pa natovarjanje ladje in kaj je bil največji v bistvu tako kost časa, stroškov, ker je bilo to zelo počas. Nekaj se malo zavleče in zdaj podre za en teden to logistiko pristanišča. Pol je tam vojna, ladje stojijo, ne more, pa se nek prekop tako, ful je to v bistvu tako. Ja, sej tako, skozi se moč prilagajati. Sej tako kot na letališču. Ne vem, kako letališče funkcionira, sam jaz si predstavljam, da je tudi toliko nepredvidljivo. A vi mislite, da letališče že ima vnaprej plan pristan, ali da to se sproti glede na to, koliko blizu je neko letalo, se dela nek... Na to, da ti lahko rezerviraš let za en let, pol leta vnaprej, je verjetno to vse
Ne, ti verjetno misliš, fure, se pravi, nekdo hoče pristati Tako. in on pokliče in Ja. oni mu odredijo, po Ja. moje pisto. Ja, mislim, da je A veš, tako, tle se- da oni sproti. Pristanki Ja. se bomo morali zaradi kompleksnosti, Ja. ker se stvari spremenjajo sproti, urejati, Usklajevati. Ja. usklajevati. Saj mislim, da to ta Air Tower dela, to so te kontrolorji. Ja, pa kdaj lahko nekdo vzleti, ko včasih mu reče, ne, ti zdaj ne, ti imaš zdaj ta slot in zdaj ti greš. Ko včasih čakaš 15 minut, Ja. preden vzleti, da se to vse. To po mojem se sproti dela, zato ker Ja, ti ne moreš zaradi to. vremenskih pogojev No, to itak. imaš zamud, zamujo, ja, pa, en ti pa hiter, ja, ja. pa prej Ja. pride. To kdo. itak, to itak. Ja, Ja. to je A veš. Tudi bufferi morajo biti pa vse to. Ne, ta svetovna logistika, to je meni fuz zanimivo. No, tako. Ej, moja ena prvih knjig je bila taka čist basic enciklopedija za otroke. In je bila tako, kar risanka, veš, noč si imel. In je bilo tako res mešano vse. To je bila tako, ni bila tako debela, ne? Ja, Nisi mogel vsega ful podrobno predstaviti. Ampak to mi je res dal takrat ta curiosity nad svetom, v katerem živim. Ja, veš, ker zdaj smo en aspekt našega sveta, v katerem ne razmišljaš, obravnavali. Recimo logistika po vodi, a ne? Pa avioni. Ne? In tako ti kamorkoli pogledaš po svojem svetu, to je tako zanimivo, tako kompleksno, toliko izumov je skupaj stekanih, toliko ljudi doktorate ima iz tega. Ne? Tako je zanimiv svet, a ne, če tako pogledaš. Ne? Kamorkoli pogledaš, Ja. pa prej si v tem hotelskem biznisu govoril, pa v tem modelu, kaj bootstrapu to. Mislim, tako res kamorkoli greš so zgodbe pa zanimivosti. No. Tako res full fine. Tle sta dve zanimivi filmi vezani na logistiko. Ena je, smo je tako stara, imamo neče 10 let, Cargo X, ki ne vem čist kaj delajo, ampak oni so, To sem videl na LinkedInu. Ja. oni so, kot jaz razumem, naredili nek deal z nekom v Middle Eastu in nekako oni so na blockchain dali ful teh nekih podatkov za ladje, pa kdo pride, pa gre, pa kaj gor, pa tovor. Nekaj takega, ki se je full pitchal, kaj vse je mu dal na blockchain, pa doben to ni naredil, no, ko kar je štekam, oni so to naredili. In ta film je tako huge. Mislim, to je pač. Sem videl, ja, sem videl. Ne vem pa način. In na Middle East, ne vem, kje da država, to točno imajo, ne vem, ekskluzivo, oni in vse je to, kar prek njih na blockchainu. Ful malo vem o tej filmi, sam vem, da so zelo uspešni. Druga je pa to pomeni, noben čist ne ve, je pa ta model, ki banane uvaža Slovenc. Rastoder. Rastoder, kaj? Derbi. Tako. To bi naj bila par milijardna firma Mislim, da so oni tretji ali četrti največji na svetu. na svetu. Ja. Za banane. Dealer banane. Ne vem, če imajo še kaj, samo za banane so oni. A če še kaj zraven? Mislim, da samo banane oni. Okay. Mislim, se je že našlo tudi kaj. Ne, malo se hecam. Ne vem, v tem, ampak tako. Ne, ampak to po mojem je par milijardna firma. Vse skupaj, to je verjetno. To je verjetno full film. Mislim, vem, da je. On ima tudi plantaže, verjetno svoje. Ja, tudi. To je tako. A je cel chain ima? Mislim, da ima cel Po čas. mojem je to huge, full Ja, banane so popularne. Da ga na podcast stavi. Ja, banane so kar popularna stvar. On bil full zanimiv. Mislim, to ni, našli so že parkrat kokain v bananah njihovih. Ne, zraven. To ne vem, to ne vem. Po mojem v pošiljki. Po mojem je bilo tako, ne, najdel so kokain v njihovih bananah, ampak verjetno na ladji, kjer so bile tudi njegove banane. Ne, tudi v njihovih bananah. Prav v njihovih bananah. Kako v njihovih bananah? Mislim, v pošiljkah banan. Ampak ne, doskrat tudi v samosadni, ne če v banane zdaj so dali to. Tako lupaš, pa pade ven kokain. Ja. Si obogatel. Ne, ta film je po mojem, mislim, jaz ne vem, a veš, mislim, pa noče zdaj reči, da so oni Švedca, to je lahko, ne vem, da... Mislim, ful je teh ljudi, ki so... Handlajo to. Tako, Ja, in mislim, te pač ne to vem, no, ne moreš. najdejo in ti imaš pa... Mislim, če ti gre ful dober biznis z bananami, je to brezvezen risk. Meni se... Ja, To je kar nekaj. ja. No, in jaz mislim, da ta biznis z bananami, bi jaz rekel, da je huge. Da je tako ful večji, kot Ne, si sej vemo, da je huge. Po številkah ne vem, če se to sploh da, ki je To je pogledati. zanimivo, ker se banane zrele ratajo v zabojniku. Ne.
To je crazy. Ker oni že čist ful zelene, prej, a ne, in z dušikom jih zorijo. To je ful zanimivo. Ja, veš, samo je to nek Slovenc, v bistvu, kaj se reče, četrti največji na svetu. To je crazy. A veš, pa koliko je to kompleksen biznis, ker ti imaš to te plantaže, tam imaš ti neko te lokalne genge, te izsiljujejo. Iz kje te banane pridejo? Mislim, da je Ekvador. Vse. Wow. Južna Amerika, To mislim. res potujejo. 2 meseca, Atlantika. mislim, da je na Ampak poti. ti moraš to delati, se bomo 2 meseca. Na poti. Pa ne smeš zamuditi. Tle moraš ti imeti dober timing, kdaj ti banane pobereš, kdaj so dostavljene, kdaj ti pol tudi ta les malo nadiš. Ta timing. Ja, veliko ljudi ne ve, sploh za sadje pa zelenjavo, koliko so to tudi velike te hladilnice, teh trgovskih verig. Ker to zdaj ne sme tam stati na soncu pol ure pred skladiščem. Banano sicer banane niso v hladilniku. Banane niso tako občutljive, Ja. ampak imaš pa ene stvari, veš, Kaj dajo v ker ne hladilnik? sme iti sploh iz 5 stopinj. Jaz imaš te kontejnerje, ki so pa So hlajeni, ki so pa hlajeni, oziroma celo zmrznjeni. Ja. Itak. Ja. Imaš tudi zmrzne stvari. No, in to je, da en v Slovencu to uspel, pa navigirate, veš, tam te neke lokalne kompleksnosti, pa gengi ti pridejo groziti, pa to, potem nema ti potakne, ali ne vem. Ja, imaš pa pol mouta, ne? Ker je težko to vzpostaviti, je tudi za druge. Tle ni težko. enega start-upa, ker te zdaj Ja. prehiti, Tako, ker na ti tako. boljšo spletno stran. Ej, Pa SEO. gremo mi z bananami Bez začeti. banane. To je res, ja, to je... Ja, to so te old school biznisi, tako kot si rekel. Ne? Ja. To je... Ja. Kaj imamo še za govoriti? Jaz sem pa full padel noč spet v Steve Jobsa, stari. Ja. Ali pa Apple na splošno. No. Zdaj je ta nova knjiga od zunaj, The First 50 Years of Apple. In nora knjiga, full mi je dobro. Zdaj sam iščem podobne knjige, ko hočem naprej ta vibe. Hodo. Pa sem videl ta Creativity Inc. je ena knjiga o Pixarju. To bom pol naslednjo začel. Pa Netflix, Reed Hastings je napisal o Netflixu. O kulturi, ja. Kulturi večinoma. Ja. Tako da to me je čisto povlekel. In včeraj pa dan sem pa gledal dokumentarc Steve Jobs, The Man Behind the Machine. To je na Apple TV-ju iz 2015. Fajn dokumentarc, 2 uri. Samo je bil že mrtev takrat, ne? On je umrl 12. 12, ja. Oktobra 2011 in gre čez njegov life, ne, pač kako so štartali Apple, to njegovo spogledovanje z Zenom, pa v Indiji, pol to, kaj je imel probleme z svojimi otroci, pa nekaj ni bilo v redu, pa tako. Pol, ko so ga dali ven iz Apple, je naredil Next pa Pixar, pol je Apple kupil Next, je prišel nazaj in je rešil pred bankrotom Apple. Pa te njegove prezentacije, pa kako on govori, pa tukaj je ful posnetkov bilo v filmu, ki jih še nisem videl. High karizma, level, storytelling, vse je zapakiral v zgodbo, vse je poenostavil, tudi kaj je govoril. Ja, pa vizionarstvo, ne? Ja, Vizionarstvo. Ti si, ja, stari, mogo si verjeti, da bo... Pa filozof je bil, ne? Da bo- On je bil v bistvu Ja. filozof. Zdaj, ko tako vidim, ne, on je imel v bistvu, da sploh dubu idejo, je mogel filozofsko pogledati na... Ok, računalniki so neka kompleksna stvar, ki se jo ljudje bojijo, zato ker je kompleksna. Takrat, ko so bili te veliki, pa IBM, pa tako ne. In on je v bistvu izumil termin personal computer, ne on, ampak Apple. In on se je rekel, vsak bo imel računalnik, in folk je bil tako, pa kaj je s tabo? Folk ne bo imel računalnika, to je za raziskovalce, Tako, to je ja, za inštitute. programerje, pa tako ne. Ne, vsak bo imel računalnik in da je to vizijo lahko sploh videl, je mogel biti filozof, ne. In kako tudi predstaviti to ljudem, vse poenostaviti, a veš, narediti vizualno stvar. Zakaj filozof rečeš? Zakaj, Ja, zato, ker ti gledaš, ti vidiš prihodnost. To je vizionar, zakaj je filozof? Ja, pa sej, to bi jaz rekel, da je isto. Zato, ker ti v bistvu filozofiraš o tem, kaj bi bilo boljš za ljudi, kakšen bi bil boljši svet, kakšen bi bil drugačen. Filozof bolj kot nek raziskovalec človeka, pa Ja. širše neke kulture, pa kako to umestiti noter. Tako, tako. Hodo. Okay. Tako. Ker ta, recimo, njegov co-founder, Voz,
Ja, za njega bi težko rekel, On ni filozof. Ja, On je pač tehničen model, njega ne zanimajo niti ljudje, niti družba, on pač vezje gleda in to njega zanima. Ne? In klej sta si pač različni. Ja, itak. In tako on je mogel ful tudi razumeti ljudi, Jobs. In to je bil njegov superpower, da je bil glih v sweet spotu tehnologije, pa da ga je zanimala, pa da je razumel, kam gre lahko, pa da je razumel ljudi. In on je bil glih v sweet spotu. Ja. Veš, kaj mi je ful ostalo? Jaz tele knjige nisem bral, ampak zdaj sem jo skoraj že prebral, kako imam to tok stari. Ja, že poveš, kaj se vsak dan stari je neki z te knjige. Mi moramo biti bolj kot Apple. Ne, pa zdaj mu pošiljam iz X-a intervjuje o Steve Jobsu. In on je rekel, ful dober klip. Sem rekel, jaz si moram zdaj dati sliko Jobsa nekam. Zato, ker me je ta duh prevzel. Se ne pravim, da je on bil perfekt človek, ful je imel slabih lastnosti, ampak ene stvari je imel pa na špone. Ja. No, nisem bral te knjige, ampak je isto, kot da bi jo zdaj. No, ampak jaz sem bral pa takrat biografijo od Waltera Isaacsona in mogoče, kar jaz mislim, da je bil njegov superpower, kar sem si res zapomnil, je prav ta termin reality distortion field. A veš, tudi če je on pač imel to vizijo, ti moraš še vedno stari prepričati folk. Ta vizija ni tako. Jaz ne vidim, on je videl naprej. Ne. On je videl naprej, kaj bi lablo in potem vse ostale prepričal, dajmo mi iti v to smer. A veš, imaš vizionarja, ki je tako, jaz vidim, kam boste vi šli. Imaš pa vizionarja, jaz vidim, kam bi vi lahko šli. Mislim, on bi lahko bil vizionar, pa bi takrat pisal članke za časopis in bi rekel, jaz vidim, da tako bo. Neki drugega je pa, da ti narediš to. Da ti greš v to in to delaš. Pa da ti pol, veš, on je vse malo, on je spremenil kurs človeštva. Ni on videl, kam gremo, pa samo izkoristil. Veš, koliko. Veš, koliko. Že iPhone kot device. Mislim, v knjigi je zgodba o tem, ki je on imel tedenske reporte z ekipo, ki je delala prvi izgled operacijskega sistema na iPhonu, se pravi UI. On je imel vsak teden z njimi in so mu kazali demote. In to je bilo treba toliko stvari rešiti, ker oni so šli čez cel zaslona, se pravi, nimaš fizične tipkovnice. Kako boš zdaj tipko na tem? Zdaj nam to samo umevno, ta tipkovnica. Takrat je bilo to treba izumiti. In oni so njemu kazali ta demo in on takrat, ko to je vse shit. Zdaj 2 tedna ne bomo imeli tega meetinga in hočem, da to vse solvate čez 2 tedna. In ta ekipa, ki je ta en model vodil, je najela hotel za 14 dni, par sob in je rekel, mi nismo spali skoraj nič. In v 14 dneh smo mi naredili 70% tega, kar je danes iPhone. Kako scrollaš, tipkovnico, home screen, da bojo to tako ikone. To vse, kar mi zdaj nam je samoumevno, so oni naredili v tistih 14 dneh. Ja, to so te nore zgodbe. In on jih je pušil v to, veš. Videl je, ni dovolj dober, on je imel neki drugo vizijo, ne? In da je uspel ljudi pušati. No, in v knjigi so pol te situacije, pa različni opisi tega reality distortion fielda, ker kle so verjetno, ne spomnim se tega dotičnega primera, ampak si prav predstavljam, da so si tam ljudje mislili, pa vse to, kar smo naredili, je dobro. Zdaj ne bom predstavljal nekaj, kar mislim, da ni dobro. Jaz mislim, da je to dobro in potem mora nekdo tok v bistvu zvišati standard. In spremeniti, da moraš iti na neko drugo, na nek drug nivo in to je res imel. On je tudi, če se prav spomnim, zelo pozno naredil odločitev, da iPhone nima plastike, ampak ima steklo. Ful pozno, se pravi, te demote, ki ste vi videli, ki je on predstavil iPhone, to je imel plastiko gor. No in on je, ki je bilo konc te prezentacije, to je bilo 3 prototipi je on imel na odru, če en fejla, gre na drugega in tako naprej. In to sploh ni bilo še narejeno v tovarni, to je bilo na roke sestavljeno. In je to folk, ki je delal to v publiki, je Švicu, ker so bili šur, da bo nekaj šlo narobe. Ker je imel 3-4 demote pripravljene, kako pokliče v Starbucks, kako musko igra. A veš, to je lahko šlo vse narobe. No in on je imel ta telefon pol v žepu tam v zaodrju.
in je dal ključe noter in je popraskal vse. Zato, ker je to plastika. In on tako, to ne moramo mi s tem lončati. Lončajo pa čez pol leta, mislim, ali čez 3 mesece. In to je ta zgodba, kliče on tega direktorja Corning, je firma, in njega prepriča, da je možno v 3 mesecih eno celo tovarno, ki ni delala te Gorilla Glassa, spremeniti, da bo delala za iPhone Glass. In je rekel, to ni možno. In pol Steve Jobs ga je v bistvu prepričal, you can do it. In pa je rekel, ok, I can do it. In so naredili. In od takrat naprej je imel iPhone steklo, kar je bedno, ker ti razbije, ko pade. Ampak je pa ne moreš popraskati. Ja. Pa experience je ful boljši. Experience je boljši, ampak praske so problem. Ker ti, ko imaš plastiko, ti v bistvu že z nohtom lahko, če se malo potrudiš, popraskaš. Ta glas je pa ful trši bil. In je to pomembno za tak telefon, ker vse sloni na ekranu in ta ekran je v žepu s ključi, s kovanci in podobno. Ampak ja, iPhone, ne, oziroma tako, Macintosh na začetku, ne, pol je bil iMac, ne, iPod, iPhone, ja, MacBook, Wi-Fi so oni v bistvu in poimenovali in popularizirali. USB kabel. Apple je res tako, kaj gledaš zgodovino, koliko so imeli vpliva na nas, kako živimo, ja, na dobro svet, in na slabo. Čist. Ja. In on s to svojo vizijo, ne? Vizijo, kako je lahko računalnik podaljšek človeškega uma. In on je vedno to metaforo uporabljal, da računalnik je bicycle for the mind, zato ker kolo je v bistvu, se pravi, navaden kolo, je omogoči človeku, da postane najbolj učinkovit organizem na planetu izmed vseh živali. Koliko energije more porabiti za to, da se to hitro premakne nekam. Kolo plus tvoje mišice. Je daleč predvsem, ja. Ta združitev je daleč predvsem z živalmi. Človek s kolesom lahko vsako žival več naredi kilometrov. In bicycle for the mind je pa, da računalnik naredi to za naš In on je to filozofsko videl, da to je podaljšek tebe, tvoje kreativnosti, tvojega izražanja. Ker prej ni tako računalnik bil tretiran, ti boš nekaj po računu in to je to. Ja, računalnik je bil kot kalkulator, boljši kalkulator. Spreadsheeti v firmah boš delal Excel, podobno, ne. On je pa ta creativity videl, ne. Ja. Creativity in jaz sem dolžen cel life njemu, če tako pogledaš, ne. Meni je računalnik pa internet, sta mi rešila life. In jaz ko doskrat na eventih to povem. In tako rečejo, kako life ti je rešil? Kaj? In pričakuje, da bo neki ful tako, poklical sem, ko sem bil na tleh. Ne, tako mi je, moj trajektor je bil drugačen. Itak. Če ne bi bilo tehnologije, ne. Itak, in jaz sem lahko sebe izrazil z računalnikom, pa z internetom, pa svojo radovednost, pa svoj skill se izboljšval, da sem kle zdaj, ker sem ful zadovoljen. In ja, Steve Jobs, pa vsi te pionirji so to omogočali ful ljudem, ne. Je pa tudi ful negativnih aspektov. Ja, itak. Ja, pa tudi njegov life, ne. Na eni strani ta genialnost, na drugi strani pa, ne vem, ne bom se zdravil, bom jabolka sam jedel in se prav tako pozdravil, tako ful, pa to z otroci njegovimi, pa... Zanimiv gaj, ful. Ja. Pa tako, ko gledamo v oči, a veš, ko tako govori, kjer sharpness, ne. Tako sem rekel, včeraj, ko sem gledal to, sem rekel, če imel tazga v ekipi, stari, da ti z njim brainstormaš. Stari, ko on vidi ko neki, pa tako neki reče, pa to bo tako, a veš, wow, a ne, tako ful, super power, prav nek kanal, ki je odprt. Ja, zdaj sem čist sem not. Apple nasplošno. Čakava, da boš na naslednji podcast prišel z turtleneckom. Ja. S črnim. To se pozna. Vse vržem ven, kar imam v oblek, pa sem to. Pa unavčala okrogla. Pa je zdaj ful dobra serija o tele Teranos.
Elizabeth Holmes, kaj pa bila kao, hotla biti. A zdaj so še, to je že bilo neki, a ne, dokumentacija je bil takrat. Zdaj so prav serijo naredili. A serijo igrano? Ja. Okay. To kepska zgodba pa spet ni to. Pa skem, ja. Ba je ful dobra serija, no tako. Ona je zdaj v zaporu. Ona je v zaporu, ja. Ona je v zaporu. Zdaj sem v New Yorku z enim govoril, ki je rekel, da se je pogovarjal z izumiteljem Excela. Ta model ima ful dober TED Talk. A res? On na neki jahti živi? A prav živi na jahti? Ja. Kaj Gabe Newell. In je rekel, da mu je ta model govoril, da še vedno ful razmišlja o tem, kako zboljšati Excel. Ok. To on mora biti zdaj, ne vem, pač ful star. To je bom dal link za ta talk. O čem pa ima talk? Kako je to nastalo? Aha. Až kaj je tudi en produkt, ki je spremenil svet? Mislim, da Excel. To je bil, kako se reče? Ne, to je bil prvi, kako se reče, te aplikaciji. Killer app. To je bil prvi killer app za računalnik, da je firma videla. Aha, ja, hudo. On je delal za Microsoft. Ja. Ne. Za Pol, ja. Pol. Njega so kupili. Ne, to je iz unga Libra, open source. Ne. Okay. Če se jaz prav spomnim, je bil to en študent, zdaj ne vem, MIT ali Harvard, ki so oni imeli nek case, so obravnavali pri enem predmetu, nekaj z poslovanjem in so dobili ful podatkov. In on je v eni noči si sprogramiral nek prototip tega, kako bi v tabelcah to lahko se računalo, veš pa, da ti to tabelo zbereš, pa to, pa ti v eni sešteva in tako. Formulo daš v, ja. In on je prišel pol na predavanje nazaj, kjer so oni imeli, da to da te rezultate, in ta profesor ni verjel, da on to zdaj sam naredil. So ga sprašali, kje si dubu zdaj vse te pač izračune, ker to je nemogoče, da bi ti pač v toliko kratkem času, a ne. In je pa to on predstavil in je zdaj v tej učilnici je taka spominska plošča, da tukaj to je bilo rojstvo ne še Excela, ampak tega v bistvu table computinga. Spreadsheet v bistvu. Spreadsheet tehnologije. Lahko da to bilo neki pred Excelom, ki sem nahitral v... No, mogoče je to model, ki je pa prav Excel v Microsoftu. Ja, tako. Ampak začetek tega računanja v tabelah je pa ta model, no. Je pa nek TED Talk. Hudo. Ful dobre. Hudo. Kaj razloži, kako je on to takrat kot študent naredil in je biznis pol on iz tega naredil, ne. Ker je bilo tako pač, to je revolution zdaj, kle. Noro. Kaj smo, pošljemo Janija na WC? Ja, imamo še eno stvar. O tej stvari ne moramo danes govoriti, zato ker veta, kam grem. Greš film. Grem Odisejo. V Odisejo. Ampak danes. Zdaj le, ko smo konc. Ja, kdaj pa smo konc? Ne, pa veš kaj. Imamo še 2 uri. Veš kaj pa pol? Ti 5 zdaj. Drugače, jaz tudi mislim, da... Moramo zdaj, ker jaz sem svež. Ne, ko govoriš o tem filmu, ne moreš spoilati. Ja. Jaz sem tako ful razmišljal, mi bo govorila, pa ful folka ne bo gledal, ampak to je znana zgodba tisočletja. A ja, da ne moreš spoilati zgodbe? Ja. Aha, ja, to pa ne ti moreš. Ti svoj view poveš, kako si videl zgodbo, to ne boš Janju uničil izkušnje. Jaz mislim, da mu lahko izboljšaš izkušnje. Ne strinjam se čisto. Kakle zgodba je znana. No, sa to mi povejte. Jaz se nas ne spoznam in jaz sem... Ma te bo krep od krepa, stari. Ne, to pa ne. Jaz tudi mislim. Ja, res. Ti boš šel ven. Jaz v bistvu sam nočem ti zdaj daje to v glavo. Ne, ker jaz sem se... Ampak vej, da je possible, nisi tam ujetnik, lahko greš ven, če hočeš. Vi mislite, da mi bo to slabo? Ja, mislim, kolikor jaz tvoje vkus poznam. Ne, sam film, ki je ocenjen za 8,2, to je... 8,5. A 8,5, to je masi všeč, stari. Jaz sem masa. Jaz sem plebejc in plebejcem nam je to všeč. Ti nisi masa. To je plebejcem všeč. The Godfather ima 4,1, pa je te beden. 9,1. Ne, meni je brutalen. Godfather.
Ne, Dvojka to mi je tudi? brutalno. Vsi trije. A res? Ja, to Vsi me- trije, no, sploh ni gledal. Ne. Ker A sta samo dva? Čakaj, kaj bi lahko A niso primerjal? trije? Tretji je brez Tri- veze. Tretje je malo tako. Ja, na meni so vsi ok. Čakaj, Mislim, kjer je super film, je tako full dobro ocenjen, pa je on tako full Jaz posral. nad 8 mislim, da ni. Roma, recimo, si gledal Roma. Roma mi je bil pa slab. Ja. Ja, pa ima 8,8. A je to? Ne. Ne, veš kaj, po mojem Ne. odvisno zdaj. Tako, po mojem odvisno, kje je Jani, a veš, a je on danes počit, a je tako, a je A je zdaj... stupid, a je pameten. A je stupid, a je pameten. Ampak mora biti stupid. Roma A, ima 7,6. Oh, Ne, to je... ja, to je res To krep. enim plebejcem ni bilo všeč, zato so to... Plebec. Ampak tle pa tudi plebejcem všeč, jaz mislim, da v meni všeč. Zdaj, jaz sem hotel to prevedeti. Jaz sem zbukal let po Odiseji, a sem to prav? Ja, Andrej. to boljš ne moreš v Sloveniji. Ja, dobro si naredil. Kaj se je dal z sem? tehnološkega vidika je v redu. Je to to. Mislim, v redu. Najboljš v Sloveniji. Kaj pa je lahko boljš? Ma ne vem, če je zvok najboljši v Odiseji. Cineplex se mi zdi, da ima malo jače. Ok, ampak to Jani je. Ne, To se, jaz ne bom opazil. ne bo. Sej, Se on bo itak na AirPodsih, bo na sestanku. Se tako si mislil, ne? ne, jaz sploh nisem, dokler nisi zdaj rekel dopuščam. Kdaj imaš, ob kjer uri? 20 pa 10, mislim. Da sem Aha, že. ok, 20. To boš kar pozno. Mi smo že 2 uri pa pol. No, ampak moramo Odisejo, po mojem. A bili bomo naslednji. Ne. Ne. Kaj ti si včeraj gledal, ne? Ja. Ti No. pa en teden nazaj, ne? Jaz sem na premjeri sem bil. Ja, 10 dni nazaj. ja, ful imam za povedati. Ful. Ja, pa moram jaz narediti vse stari. A prav to kot film? No, tvoja... Film mi ni všeč. Se to je fora. Oh, wow. Mislim, kako, ok, dej razložiti. Čakaj, a lahko začnemo z oceno? A kot film, Na ali IMDb-ju kot... moraš dati oceno od 1 do 10. Ja, iz dveh načinov lahko Ja, gledam. skupaj moraš dati. Na klejmo zdaj kar nekaj, on bo rekel. Ja, filozofiram preveč. On bo 8 rekel. Že vidim. Jaz bom rekel 7. A ne. 7. Ja. Slabška Roma. Ja, meni je Roma ful dobro bila. Oh, wow, ti? Ma 10 je to. 10? To je, Čakaj. Ja, ne, sej, Ne, razumem, to razumem. je- to je- Sej ne obsojam. to je. Ampak imam argument, ful. Tako. Imam tudi jaz in bo dal pol 10. on. Ker na X-u sem videl Ok. malo hejta za ta film. Pa, Malo ne, ogromen, pa to je. Pa ne, glih, jaz to je sem ga moj imel point. na mojem zidu. Ne je bilo moramo zelo malo. govoriti, to je glih en od pointov. A boš zdaj To mi je- razdelil? No, Boš zdaj me razdelil? zanima. Okay. Ja, bom razdelil. Itak ti ne moram spoilati nič, Ja. to je znana zgodba, Ja. trojanski konj, bla, bla, bla. Fak, to je pa Nolan, ok, Christopher Nolan je moj en izmed najljubših režiserjev. Razočaral me je z Oppenheimerjem, ki je njegov najbolj tako, največ ljudem je bilo tudi všeč to. Ta film je tudi ljudem všeč in meni je tudi ni bil dober. Se pravi, nekaj sem zgubil z njim stik, ker Memento je meni en najboljših filmov ever od njega in to je en njegov zgodnjih filmov. The Prestige, ki je ful slabo ocenjen, 7,7, meni je tako, Meni je to dobro. meni je to tako opisov art. No, ampak njegovi te so pač Interstellar, Inception. Interstellar v redu, Inception ful dobro. Ja. Ful dobro. Tako da jaz sem full Nolan, Dunkirk mi je bil tudi všeč. Ampak Dark tako, Knight, ti je v redu? Dark Knight, super. Okay. Super, to sem gledal 5-krat. No, in v glavnem, bolj kot on gre v svoji karieri, se mi zdi, da je bolj všeč ljudem, pa manj meni. To sem opazil. Se pravi, gre tako, in to sem prav začutil pri Oppenheimerju. Vsem je všeč, Oscar je dobival. Ni čisto. No, ampak je zdaj vsem. zelo raving reviews, zelo. Tudi tako na ocene so visoke, kritiki so dali visoko, vse je pač visoko. Te poj, kako ima Oppenheimer zdaj. Na IMDb, to je že 2023, fakt, kako je čas, ima 8,2. Okay. No, to je tako good. Ni zdaj to. Ne, vse nad 8 je epsko. 8 je okay. za filme. Ampak na Dark katerem- Knight je verjetno 8,8. Dark Knight, vem, da je, mislim, to top 10. Iz katerega leta? Kjer? Dark Knight. The Ja. Dark Knight. Aha, to je 2,8. Ja. 9,1.
No, okay. To je, Ampak mislim, to je verjetno mislim- top 10 Mislim, da je to filmov. top 10, ja. Ja. Filmov ever. Ja. Sigurno. Ja. Ok, to je en tak nastavek, ne. Bear with me, bom Ja. prišel. Ja, Bom prišel, okej. sej, jaz Moramo imam si pol, vzeti jaz cajt. imam, jaz imam toliko stari municije pol, da bom odletel na luno, stari. Okay. Dej pol ti prvo povej. Ne, I wanna hear you first. Ne, zato ker jaz imam bolj meta. Jaz nivo. imam tudi meta, ampak Meta. bo replika na meto. Ok. Christopher Nolan, jaz Tenet recimo, ka folku ni bil všeč. Ja. Me je to tako Totalno. dober. Dober ti je bil. Ful. Vidiš. Ja. Me je bilo to tako ful kompleksen, mogoče tako res na meji, da ne veš, kaj se dogaja. Ne, to moraš second viewing, nujno. To ne moreš Ampak prvič. tako meni je tako ta Ja, tako, ja. pa LSD vibe Ja, teh ja, ja, pre, ja. časov, en gre nazaj čas, Pa en ta gre musk, mislim, soundtrack crazy. Ja. No in Nolan, jaz sem siguren, da je on LSD jedel v lifeu. To sem siguren. Jaz tudi. Okay. Pa zadnji sem te intervjuje gledal z njim, ko on sploh nima smartfona. On nima sploh, Točno. ne, čakaj, On- on nima telefona sploh. Tako. Ja, telefona, ok. Pa maila nima, ne? Ja, nič, čist Ja, posebno. tako da je posebnež in Ja. tako artist, zdaj moram reči Ja. kot artist. Ja. No, in zdaj, preden pride, oni snemajo Odisejo in začnejo prijeti ven trailerji. In kaj se začne? Začne se ta internetni hejt nad tem filmom. Ne vem, če si to opazil, že full časa nazaj. Ne. Aha, ker so oni dali trailer ven, Ja. je folk začel tako full plu. Zakaj? Zato, ker Helena, to je ta v bistvu kraljica Troje, zaradi katere se je sploh ta vojna dogajala. Kam greš? Ja, ma če govorim. Ja, sred. To vramo vse. To... Čakaj, pa bomo dati na... vemo vse. Aha, ok. A ja, za kontroverzo. Ja, Ja, ok. imaš prav. No, ta Helena je v bistvu črnka v tem filmu. Aha. In to je v tem mitu, oziroma v tej zgodbi, je vedno bila izpostavljena kot zlatolaska, izredno svetla in ful lepa. Ful lepa, svetla, bleda, tako. In on je zbral res temnopolto, tista lupita, nekaj Zakaj pa? igralta. Mislim, Ja, noben ne ve. Ne, zihar je to... No, se do tega Ja. bomo prišli. Ne? Ja. In folk je to videl, ta trailer, in sem šel gledati malo komentarje, in je tako, jaz bom bojkotiral ta film, to je ta hollywoodski, levičarski, volk, shit, vse nam to turijo v grlo, na živce nam gre to, Hollywood misli, da je nad nami, on je črn kot dol za to, tako je bil vibe, ne? In jaz ko, okej, Nolana pa si res nisem predstavljal, da bi v bistvu tvegel svoj artistični za neke te PC fore, volk fore. Jaz ko, okej, v redu. No, in pol ta Sinan, Sinon, sorry, je pa igralka ta, ki si je spremenila spol, a ne, transvestit je v bistvu, ne? A se reče tako? Ellen Page, zdaj je Elliot Page. Zdaj je Elliot Page in on je hiral to igralko. Njega, zdaj njega. In to je bila še en data point. In folk je tako, hejtu ta film, preden je prišel ven. Pa to je bila tretja stvar, ki mogoče ni bila to, ki je bila pa kao, da je full inaccurate s tem, kakšno imajo oni opremo, da je to zdaj vikinška ladja, ne grška, tako, da so čist tako napake dejansko. Napake, težke, ja. Oh, wow. In se pravi, ta film je imel full hejta, preden je prišel ven. Ne bom tako reči, okay. Ta trailer. No, in jaz ga mi tako vsak Nolanov film gledati v kino, jaz nisem bil ta, da mi gre to na živce, sem tako, res mi je bilo zanimivo, zakaj bi on to tako naredil. In jaz gledam ta film, in ta film je v bistvu o trojanski vojni tudi, in v bistvu mit poznaš, ne? Oni so se skrili v... Tako.
Tega konja. v konja in so rekli, to je darilo, mi smo se predali za vas in mi zdaj gremo, ne bomo več zasedali Troje. In Trojanci vzemajo tega konja to darilo noter in v bistvu oni so s trikom pa zvijačo premagali njih, ker jih prej niso mogli, ker so bili 10 let na tej obali in so zasedali Trojo. Ne? In v bistvu trojanski konj je simbol za trik. Ti rečeš, to je darilo, v bistvu je pa simbol prevare. Simbol prevare. In v tem filmu Odisej na koncu spozna, ker on je cel življenje zelo veliko dajal na čast, ko se ti boriš. In vedno preden je ubil žival, recimo, je z lokom zaigral, da je žival vedela, da je on tam, s tem je on ni zasede, v bistvu je ubil. In to je večkrat bilo v filmu, ko je on tako naredil. On se pa spomnil te zvijače s trojanskim konjem. In ko so oni Trojo masekrirali, posiljevali, je on v bistvu videl, kaj je naredil, da je v bistvu Pandoritno skrinjico odprl človeštvu, da ni več časti, da od zdaj naprej je vse dovoljen. In s tem se je on mogel betlati in to je pač tudi na koncu malo tako. Ampak to nima toliko veze. Ampak ta film je trojanski konj za družbo. V bistvu Nolan je film uporabil kot zvijačo, kot trik nad nami. Zato, ker on je dodajal te volk stvari noter, se pravi to tam pol to. In folk se je užgal, v bistvu je pa point filma tradicionalne vrednote, ki so pa kontra levičarskem temu. Okay. In sem bil tako, to je v bistvu zvijača, ne? Ampak to si zdaj nekateri tako razlagajo? Ne vem. Ne, to je Klemnova interpretacija. Ok, to ni official... Ne. On je tudi na intervjujih, on govori, jaz ne razlagam svojih filmov. Zato, ker v Inception, če se spomniš, kaj je ona vrtavka, vsi ga sprašujejo, a vrtavka pade ali ne, ali so to sanje ali niso. In on je rekel, da mu je brat pri Mementotu rekel, ne razlagi nikoli svojih filmov, zato ker tvoja razlaga potem postane razlaga. In ti ukradeš ljudem njihovo interpretacijo. Ne? Tako da jaz ne vem, ampak Andrej, ta Sinon, prva stvar, ki se v filmu zgodi, je ta Sinon umre. Mislim, prva scena je, da njega ubijejo. In on je imel nalogo, da tega konja ščitam in ko pridejo Trojanci, da on jim pove, to je za vas darilo, ampak on ni vedel, niti on ni vedel, da so skriti vojaki noter. In to mi je bil pa next level. Se pravi, zato da je zvijača uspela, niti ta, ki je bil del zvijače, ne sme vedeti, da je to zvijača. In točno to je ta film. On je bil hajran kot igralec, ker je transvestit in ni vedel, da je on isti lik, kot je v filmu. On je isti lik kot igralec in v filmu. In to je tudi tvoja razlaga? Ne. Jaz imam drug. Aha, ok. Ja, to je ful dobro. Povej mi, kaj... No, ampak zdaj iz tega, daj povej, zakaj je 7 od 7. Ja, kaj meni si zdaj pripričal. Ne, kot film, ta meta način mi je kot work of art, če je tako on mislil, jaz ne vem, mi je tako to genialno. Ja, pa to je 10 pa. Ja. To je 10 iz tega vidika. Ok, kaj pa so zdaj -3 moramo doseči? Čekaj, sem da še nekaj povem. Recimo, on je po mojem te največje desničarje odvrnil od ogleda tega filma. Največje desničarje. Je, ker mi je šlo to na živce, to pa res, to bom bojkotiral. In zakaj bi to naredil? Zato, ker ni za njih message noter. Noter je message za levičarje. In on jih je prvabil, to je full hud film, mi imamo klečrnke, imamo transvestite, mi smo tako, pridite in pol je film o tradicionalnih vrednotah po izgubi tega časti, moškosti, njegova žena ga doma čaka, noče drugih snubcev. In je bilo tako,
In videl sem komentar, naša družba zgubla tradicionalne vrednote in to je ful slabo. S tem, da jih je privabo v kino. In to je trik. In to je trojanski konj. V bistvu film je trojanski. Crazy. Ful dar. Crazy. Ja, ampak še vedno ne vem, zakaj je 7 ocena. Ne, kot film, tako kot... Kaj je kot film, povej? Kot entertainment, da sem jaz zdaj užival. Pacing mi je bil tako preveč stvari za premalo časa. Čeprav traja 3 ure skoraj. Preveč stvari. No. Ja, samo kot work of art, tudi da si ti zdaj to, kar si vse povedal, da si to nekako temu razmišljal. To je meni dokaz, da je on dosegel z artističnega vidika, veš, Ja. Neki Mislim, če bi bil še film tako full entertainment bolj, bi bil to najboljši film v zgodovini za mene. Mogoče. Ampak ni najboljši film v zgodovini. Tako se ti malo, kaj vleče? Ali? Ne. Ne vleče se mi, ampak mogo bi ga v IMAX-u po moje gledati. Mogo bi ga, tako kot je bil zamišljen, verjetno gledati. Da to bi dal še en nov level. Ampak kaj ti ni bilo entertaining? Mislim, kaj si pa pogrešal? Kaj več bitk, ali kaj, mislim. Pa niti ne vem. Dober film, tako. Dober film, ne pa... Sam spodbudil ti je pa ful razmišljanje. Ja, mislim, da si vse ful dar povedal, sam oceno nisi dal primerno temu tvojemu opisu. Mislim, če on ne bo to nikoli povedal, ampak če je tako mislil, pa da nisem jaz to neki se zavedel, je 10 od 10 kot piso Vart Valda. Ker to po moje je ta 7 ocena je nek trojanski konj, odklem napis, stari. Kar neki. Da začne folk poslušati in pa tako, kje je zdaj slabo. Poglej, kaj mi delamo. Ne? Recimo, mi imamo dialog, pa svoja mnenja izražamo in en folk se užge in ratamo mi njihovi sovražniki in ti s tem njih ne moreš prepričati. Veš, kaj hočem reči. In mogoče, da ima on ene poglede, kam gre svet, pa če bi on direktno dal sporočilo, bi dobil sovražnike točno na strani, ki jih on hoče prepričati. Zdaj je on mogel to zapakirati in narediti trik. A veš, in to mi je genialno. Ne? In to je genialno iz večjih vidikov, tako kako ti spreminjaš svet. A ti hočeš spreminjati svet na silo, ali ti tako nekaj narediš, pa pustiš, da se to samo. Pa enemu bo uspešno, pa enemu ne bo. Ti v bistvu izražaš sebe. A ne? In on je po moje toliko inteligenten človek, tudi ko gledam intervjuje, pa to, da nima telefona. Pa to. On je po moje res na enem nivoju, ki ga redko srečam. No, tako. Jobs, recimo, on... Ja, iz tega vidika artističnega je genial, sigurno. Ja. No, me zanima, kaj si pa ti videl v tem filmu? A ti nič od tega nisi pomislil, kaj je Kleme zagovoril? Ne. Kaj pa to, zakaj je temnopolta Helena, ki je bila v vsaki interpretaciji vedno izpostavljena kot zlatolaska z bledo potjo? Mislim, tako, to je preveč očitno meni. Neki mora biti nek simbol. Ja, jaz... Veš, kaj on se je to zavestno odločil? Pa še čist temnopolta, ja, veš. To ni neka mulatka, ja. Nisem temu ful daju, ker je to tok... Po moje je to neka stvar, da moraš iti onkraj tega, da to ni sploh... To je... To, da je ona temnopolta, je nekaj, ki privab pozornost, ampak je diveržen. Se pravi, glej drugam, ne gledati zdaj. Ne se s tem ukvarjati problemom, zakaj je zdaj ona ni... zakaj ni true to the story. Sam se je težje z nečim drugim ukvarjati, če ti da tako... Ja, ampak tudi Sinon ne obstaja v zgodbi. Ja. Se pravi... Mislim, to obstaja kot lik, sam ne v Odiseji... To je kasneje. Mislim, da je to v Iliadi noter. Ne, nimam tukaj nekega razdeljenega mnenja, zakaj on njo kot Črnko izbral in mene to sploh ni. Zakaj je Sinon? Se pravi, to so vsi grški
moški, zakaj je castu transvestita v to? Halo? Mislim, to je tako čuden. Mislim, lahko bi rekel, da je čuden, ali pa da je pač sam tako, ok, jaz hočem Oskarja. Da je tako res simpel odgovor, ker je simpel, da zadostim. Ja, možno je sprečko. Da zadostim. Pa je sam tako, kako bomo Oskarja dobili? Pa ramo temelopolto, pa ramo. To je bilo dobro. To je bilo epik, ja, če bi tako bilo. Ne, se verjetno ni, ampak jaz se sploh nisem. Se pravi, to se mi zdi, da je tako. Da sta te dva vprašanja za folk, ki ne more videti onkraj zdaj teh naših problemov, ki jih imamo. Da to so zdaj neke take woke stvari in jaz jih dam ful v obraz. Se pravi tako, dam ti to temnopolko, to igralko, dam ti transvestita. Ampak kak pa veš, da je to transvestit? Ja, vse je to javno. Ne, mislim, ko ti gledaš film, če se ne spoznaš na... Ne, misliš, da je moški, ja. On igra moškega. Deček. Zgleda kot deček, ne? Ja, kot pač nek tak... Zelo suh vojak. Zelo suh mlad vojak. Tako, ne? Ja. Ne, mogo bi malo premisliti. Tako res se nisem s tem ukvarjal. No, tudi, valjda jaz sem zasledil to, ko so bili te traileri pa to. In prav tako sem bil, ok, moram samo počakati, da prej film, da to gledam s svojimi očmi. Tako nisem se hotel v ta... Jaz sem prvo sekundo, ko se je začel film, je ta transvestit in sem tako ubijajo ga takoj. In tako, videl sem, kaj je prej bil outrage in on je zdaj kletko, neki na hard. Tako mora biti nek... Zanimivo. Tako res je bil, pa tak brutalen ga ubijajo. Tako, to je v prvih 30 sekundah. Tako, ok, nastavo je res tako... Neki mora biti nek simbol, kle. To je, ampak tudi tako, če pogledaš film kot celoto, ta zdaj lepa Helena v resnici ne igra. Ni ta, a veš, da bi mi zdaj full scen tudi gledali s to čelanko. To je pač, ona igra. Ja, samo vsi poznamo to zgodbo, ne? Ti nisi prišel fresh v ta film. Ti nisi prišel fresh v ta film in črna Helena je mogoče, ne vem, simbol, da mogoče se vojna odvija druge, ne za njo. Da ona je pač ne biti, dajmo njeno lepoto ugasniti, ne bo to tema. In ona je nek temen lik in ni pomembno. Kam ima še izmaličen obraz. Izmaličen obraz. Se pravi, ni lepa več. In že sem tudi to videl, ne? Ker on je dal njej pač full brzgotino čez faco. In celo zgodovino bila Helena, to je najlepša, tako da je full tako zanimiv, ne? To se strinjam. Ja, jaz mislim, da je ta film najboljši artističen omaž zahodni civilizaciji. Zdaj, kaj je zahodna civilizacija ali pa civilizacija nasplošno je osnova civilizacije je storytelling. Zgodbe. Zgodbe, neki miti, neki arhetipi v zgodbah, to človeštvo je cel tak culture, so v bistvu zgodbe. In Odiseja je zgodba, ki je Homer pač napisal in preživela je 20 stoletja. Ampak, če se osredotočimo samo na Grke, se pravi antična Grčija, je po moje fundamentalno vprašanje, tisto, kar piše na Donini vrati, know thyself, se pravi, spoznaj samega sebe. In jaz mislim, da Nolan s tem, ko naredi film in kako je film narejen, zato, ker film ni klasičen hollywoodski ep. To je film Troja.
Kjer imaš ti predpitje, pač tako, to ne moreš ti za to, pa tudi Helena je full let, tam je vse tako, Tako, kot mora, ja, tako ga pričakuješ. tako, kot pričakuješ. A ne? Se pravi, te masovne bitke, tako res ta hardcore hollywoodski ep. To ni hollywoodski ep. To je tak psychological, v bistvu, jaz bi rekel, to je nek mirror, ki ga je Nolan kot ustvarjalec zdaj nastavil dvem subjektom, gledalcu, enemu, pa družbi, tako na splošno. In zdaj bom to To je skoraj razdelil. A ni gledal zdaj v družbe. Pa. Ne, ker A ja, imaš individualno. psihologijo pa sociologijo, A ja. pač je tako razlika. Ne? No, in če ker ti začneš gledati ta film, takoj v bistvu, ker že veš, zgodba je znana in zgodba je journey. Ne, ok, se vračam, oziroma jaz sem nekaj pil in se vračam in tako. In ti, ki imaš pač s tem nastavljeno ogledalo, moraš nujno, če hočeš dojeti pač globino njegovega dela, moraš s tem, ko spremljaš film, tudi ful sebe, v bistvu introspekcijo moraš delati. In to je tako, pa sem se spomnil, ko sem razmišljal o filmu, to je ful kontra, kot recimo ta Mark Andreessen zdaj govori, anti-introspection, ne rabiš introspekcije. To jaz mislim, da anti-introspekcija je propad zahodne civilizacije. Ker zahodna civilizacija je know thyself, se pravi, spoznaj samega sebe, zato ti moraš iti, če ti gledaš ta film, moraš iti noter. Zato tudi ni film, zato vsi te artistične te odločitve, veš, snemam jaz na film, ni CGI-ja. Ne bom jaz zdaj, kar mi je bilo tako ful všeč, recimo je, da je slika ni nikjer ful obdelana v smislu barv, filtrov, vse je ful naravno in si tako raw in si tako, ok, to je naš reality. Ne rabim zdaj imeti nekega Hughja na sliki. Sej tudi, če daš Trojo pa Odisejo frame, en zraven drugega, tisto je bright, zelo, tisto je pa zelo cold. Ja, in zdaj še, če bi imel v IMAX-u možnost, bi bil še boljši. No, ampak to je samo en tak tangent. Se pravi, ti, ki gledaš, in ful veliko filma so samo dialogi. Ni v bistvu zdaj, kaj pri Troji, tam gledaš te spopadi, klej v bistvu je ful dialoga in ti moraš res biti noter. Tako globoko moraš biti noter in moraš razmišljati ful vmes o sebi. Okay. In vidiš pol, ok, jaz sem v bistvu isto tak. Ali pa jaz si želim ful biti lider, pa ne vem, imam v sebi nekaj, kar ne morem biti, ali pa tudi jaz sem, ne vem, kaning včasih in nekaj sem zajeb folk. Ok, kako je to zdaj na mene vplivalo. In v bistvu čez film, bolj, ko on potuje, ko proba priti domov, bolj tudi ti lahko se sebi približuješ. In kje jaz mislim, da doživi film ta ark vrhunc, je po moje tam, ko Lipson njemu reče, ja pa pejt, domov. Dej se, pač klej že toliko let nabiraš zdaj te surrender, ne? Tako, ti zdaj v ta surrender. In to so pa, veš, te message, surrender experiment, in je tako full, to je full spiritual. Ja, ta aspekt. In tam recimo je mene ful, sem ful čutil, ta telesni se me odziva. In ko meni to film naredi, razumemo, ker ta art je dosegel ta zenit, da je to v meni primaknil. Pa veš tam recimo, ko je on zavezan, ko gre čez tisto, ko so te sirene. Tako, story of my life, stane. Kar on govori, ja. In tako prav sem tako, ok, ta quote je, ne vem, zdaj dialog je quote, tako vse je, in tako mi čakam, da bom pač lahko še enkrat gledal, pa imel čas, da si kaj zapišem. Ker je preveč je
Preveč je teh dobrih noter, takih kvotov. In videl sem, ko sem malo slišal, kakšnemu folku to ni všeč, je folk, ki ga gleda na live ful racionalno ali pa so ful racionalni. Zato, ker če si ti ful racionalen, se ti usedeš v kino in v bistvu tvoj racio čaka nekaj več. V resnici moraš pa ti, ko gledaš ta film, samo se v bistvu prepustiti temu, se pravi, cinematografija je point, pa tudi glasba, ni zdaj soundtrack, ne vem, koliko amazing, ampak lih dovolj je, ampak ti vizualno v bistvu moraš reči, ok, jaz se zdaj prepuščam temu vizualnemu efektu in jaz grem vedno bolj vase. Vedno bolj vase. In tudi ta pot njegova, s čim se on sooča, a ne? Recimo tak mi je bil ta scena, ki je ful tako pol, sem videl v komentarjih, folk ne razume, veš, tam, ko on pristane, in so oni vitezi, ogromni. Grki, ja. In je tako, ja, to je bilo tako ful na kratko, pa ne tako ful na hiter, ampak če ti imaš neke izkušnje v lifeu, veš, da kdaj se tebi zgodi nekaj na hiter in bo vplival na tvoj life do konca. Veš, ne, pijan se usedeš v avto, pa začneš pomeni. To je tako, ena noč ti je spremenil life. In tlej je tako ena stvar, oni so prišli na otok in on je tam zgubil pol mož, a ne. In ful je enih takih stvari. In pol, kar mi je bilo tudi artistično všeč, storytelling, da ni linear, ampak spodobno spet s tem časom. In to mislim, da je prispodoba za to, da ti tudi v svojem lifeu, ko razmišljaš, ti nikoli v svojih spominih ne delaš linearno spominov. Ti se malo spomniš otroštva, malo se spomniš mladostništva, tako. In v bistvu to njegovo spominjanje, pa kako moraš ti to zgodbo dojemati, je v bistvu kar nek spomin in tudi, ko vse razmišljaš, tako delaš. Ne? Zato mi je ta odločitev, da ni šel v linearno pripovedovanje, se mi zdi z artističnega vidika ful dobra. Ja, in ni ful nekih teh bojnih, že gledaj te res bitke, ko ni 20, ni tako scene, kjer je 20 minut, da ti gledaš klanje in tako, ne. Je ful veliko pač dialogov in ja, dialogi so danes, in to mi je tudi ena taka prispodoba, da danes, veš, folk ne more več sedeti, pa se dolgo pogovarjati, zdaj ful smeško, imamo mi ta dialog ple, vse ta short form content in ta film po moje bo za ful ljudi postal tak površinski in bo tako, ni bilo, tam je bila črnka, tam je bil transvestit in bo ostal na teh TikTok, kar lahko ti v 10 sekundah se nad nečem pritožiš in ni sploh možnosti, veš, filozofiranja, a ne. In če je jedro, a ne, ali pa temelj zahodne civilizacije, spoznavanje samega sebe, v bistvu Odisej v procesu tega spoznava samega sebe. Ne. In on na koncu pride do zelo dobrega v bistvu poznavanja samega sebe in tudi ta na koncu ladja, da on nekam gre, jaz mislim, da on takrat ni več živ, da on je v bistvu zdaj že it's over, on je zdaj ladja v neko onostranstvo. Simbolika je ful, ja. Ampak glih prv simbolika je fora, da ti si od COVID-u, a veš, ena od druga. Ne bo pa nekako drugače, ja. Ampak to, ki si pa rekel glede vrednot, ne bi rekel desničarskih, ampak mogoče malo konzervativnih. Tradicionalnih, sorry. Ne desničarskih. To je ful dobra beseda. Ja, vse to je noter, se pravi, tako neki pač pogum, leadership, družina, ljubezen, dom. Dom, ja. Sploh dom. A veš, kad dom, on gre, nekaj naredi, nek task ima v zunanjem svetu in on se vrača domov in doma ga čaka žena, ki mu je zvesta
20 let. In ona je dom. In to je tradicionalna vrednota, sigurno. A ne, pač žena je dom, mir, a veš, otroci, družina, ne. Medtem ko sestra od Helene, ki je igrala ista igralka, ta temnopolta, svojega kralja, to je pa ta glavni kralj, ne, Odisej je sam od Itake, on prije domov zmagoslavljen in ga zakolje. Ona. Medtem je bila pa nezvesta. In jaz sem tako videl, tukaj imamo tradicionalne vrednote, ona je zvesta, skrbi za dom in ga čaka, klej imaš pa, ona je bila nezvesta in ko je prišel on domov iz bitke, ga je zaklala. Slučajno je ona temnopolta, ona je pa bela, samo mislim kot simboliko. Tukaj so te vrednote tradicionalne, tukaj so pa te vrednote, kam gremo, tako sem jaz to videl. Ne? In je bilo zelo zanimivo. Ne? To je res, ja. Pol recimo kako, tudi tako, ne, film bi lahko bil, itak je, ta zgodba je postavljena v ta mitološki kontekst in v mitologiji je veliko enih fantastičnih stvari. In v resnici jih ni toliko, in tudi vse to, tudi recimo bogovi se ne prikazujejo v neki ful posebni, razen dobra Atena, ampak še to je zelo dober zapakiran, zakaj se lih ona tako. Tako čutiš v bistvu prisotnost bogov, ampak nikoli zares, da bi bili upodobljeni z nekim človekom ali kakorkoli. In to mi je tudi ful dobro, ker tudi v naši realnosti ali pa v kulturi mi še vedno to ne vemo, ali zdaj Bog obstaja ali ne. Pa recimo prikaz Podzemlja, najboljši po mojem artističen v vseh filmih, kar sem videl do zdaj. Kako je to izgledalo? Ja. Me je bila pa Kirka, ta čarovnica, ja. To mi je bilo pa sik. To mi je bilo pa ful dobro. Ker malo je tudi, film je horor, neke aspekte ima grozljivke in je tudi ta vibe zelo neprijeten, nagnusen in tako ful ti ide, to je ful dobro, on je res mester. Tako da si prav želim, da bi enkrat v prihodnosti on naredil film, ki je čist horor, da je horor, bi videl, kaj en mester gre v ta žanr, temen raziskovati, ne. To mi je bilo ful dobro, ampak tako, ko zdaj govoriš, ne, se mi zdi, da to ni nič posebenega v smislu, da meni cel live filmi to delajo. Ne? Jaz sem se največ jokal v live, ne zaradi osebnih stvari, ampak zaradi filmov, specifično artističnih piece of artov, ne knjig, ne slik, filmi. In to, kar si ti zdaj opisoval, pa si ti začutil, da si bil ti lik na journeyju, je on pri tebi pač uspel verjetno to zadeti, ampak Interstellar, podobno sem imel, Inception, podobno, veš, jaz, ki imam neke svoje stvari, ti, da se čutiš za arhetipom, ki je na platnu, to je v bistvu, če ni tega, je film zelo plehak, tak površinski. Ne? Tako, no in to je bilo zdaj vse, sem govoril neki na osebni ravni. Ja. Aha. No, potem pa družbeno. Potem pa lih to, ja. Se pravi, zdaj bomo mi kot družba se pogovarjali o tem, a je on izbral črnsko igralko, to se meni zdi, da je diveržen. Oziroma je tako, a si zmožen zdaj preko tega, pa reči ne. Ful pomembno vprašanje je, a bomo, ne vem, spet imeli častne liderje v naši, a ne bomo človeka, ki mi mislimo, da bi mogel biti naš vodja, pa kakšen bo ta človek, ga bomo mi postavili na pravo mesto, ne zdaj. Transvestit je zdaj, to je tako, to je za nek pogovor,
tako veš, a bomo družbo naprej premaknili, če bi on nam odgovoril, zakaj je njih tako kesto. Ni nekega, po moje, večjega tle. Motnje je. Motnje, ja. To je pač nek tak distrakcija. Ne. Ampak zavestna. Ne? Zavestna, ja. Je pa je to isto, kar jaz govorim. Sam da sem jaz pa zapakiral trojanski konj, ja. ker se mi zdi res še point te zgodbe to. Ja. Veš, kot simbol, ne? Ampak to ti isto govoriš. A si zmožen videti en message onkraj teh površinskih, brezveznih stvari, s katerimi se mi zdaj ful ukvarjamo. Ne? Ja. Ne bi mogla boljš tega filma pratati, tako da se prav veselim. No, boš videl, kako boš ti to vse. Verjetno čisto lahko tudi drugače. Jaz se bojim, da brez tega uvoda jaz ne bi videl to globoko, kot bom zdaj sploh iskal. Tako da, ful dobro. Drugač pa ja, tako, če bi pa samo film mogel oceniti kot tisne, ki si prej rekel, a je good movie, meni bo ful dobro. Ker res imam reči, ta pacing je meni ful všeč. Ti ni bilo preveč stvari. Ne. Meni je bilo tako čist, mislim, prav. Kaj pa igra? Tom Holland, recimo. Ok. Čakaj. Meni je bil Matt Damon mi je bil ful dober. Anne Hathaway mi je bila ta Sirka. Ja. Kirka, mislim, slovenščini. Ta čarovnica. Pol tale, ki igra tega njegovega služabnika, ki je slep. To je full performance. Pa za Tom Holland, pa Pattison, kot nekaj kao villain, amazing. Ja, amazing. dobro. Prav res tako čutiš nek gnus do njega. Tom Holland mi je pa tudi bil dober, pa ful sem videl kritik, da kao je miscasten v to. Ampak jaz mislim, da je ful dober, zato ker on igra sina, ki je skozi odraščal na dvoru. In se mi zdi, da je dobro, da je tak. Jaz nič ne vem o live, ker sem bil klej skozi zaprt. Jaz se tudi ne more tega powerja dobiti. In je zato dober, ker če bi on bil ful nek močen lik. Ne. Jaz mislim, da je to del trika, da je za nalaž slabo castu. Mogoče slabe igralce, zato ker je hotel tudi izpadeti, to je classic Hollywood woke bullshit. In klej sem jih nametel noter sama imena, še bolj deluje zvijača. Se mi zdi. Zato ker on nikoli ni delal s Tom Hollandom, pa imel je ful boljših teh svojih, a veš, kaj skozi njimi sodeluje, kaj bi lahko nekdo to zelo dober. Dosti je bilo novih, ta od Kapitana, od Odiseja, glaven ta Indic, katastrofa. Mislim, tako nisem mogel verjeti, zato sem pa malo manj užival, ker je, zato sem mogel ločiti message pa film, mi je pač z vidika uživancije bi lahko boljše še užival. Ja, jaz sem užival zaradi tega, ker me je ta slika, no, prav iz tehničnega vidika, pa scene. Pa, sorry, ta rapper na začetku, kaj že? Travis Scott je noter. Kva? A če ni to vse tako, zapakiram vam to v nek hollywoodski bullshit, da boste vi desničari hejtali to. Crazy. To se mi zdi ful tako straightforward. Jaz moram iti, kada ga smo zamudil ta film, ka se ga zdaj res veselim. Da imaš? 15 čez. Sam ga še na večerjo. A ja, 15 čez 1 uro. Ja, ok. Lahko sem še nekaj povem. Je pa izrazito dober film z vidika arhetipov, ful je likov in v bistvu cel spektr mojega lifea imam te ljudi v sebi, določene delčke in to, ki si ti govoril, sem se potko, jaz sem tudi tako čutil, ne. Jaz sem in Odisej, in Pattison, in ta slep, in jaz sem imel mentorja, ki je moder in v bistvu je poln arhetipov. Poln arhetipov, ne. To pa je izrazito, ja. In ta malo ta razvajen, pa mama, stroga, ful. Ja, da zame je 10. Vam napišem danes. Ja, možno na naslednjem delu upam. Tako, šel sem manj. Super, hvala. Uživita. Ajde, čau.